No, smo se vseeno odločili, da bomo kar začeli brez naše četrte govorke, ki se bo priključila naknadno, se njena vprašanja sledijo v nadaljevanju, tako da ne bo nič zamudila oziroma ne bomo nobenega vprašanja na ta račun izpustili. Jaz vas vse lepo pozdravljam na okrogli mizi, kdo se boji feminizma, antifeministične težnje in pomen feminističnega boja danes, ki organizira študentska Iskra. Z vami sva Mojca Svetek in Klaudija Remškar. Zdaj naprej vam dolgujem vsem, ki ste ostali brez svojega sedeža, eno veliko opravičilo, res nismo pričakovali, da se bo toliko ljudi udeležil tega dogodka, ampak vse nekako v opravičilo smo zrihtali našega kamermana Lukata, ki bo dogodek posnel, tako da za vse tiste, ki danes ne boste slišali vsega, bo objavljen ta posnetek tekom naslednjega tedna na Iskrini strani oziroma na YouTubeu. Zdaj, preden začnemo, bi se rada še zahvalila našim cenjenim gostom in pa Kafe Kolaž, ki so nam omogočili izvedbo te okrogle mize. Mesec marec je mesec žensk. 8. marca smo kot vsako leto praznovali mednarodni dan žensk, danes pa obeležujemo materinski dan. V tem mesecu smo bili priča dogodkom in oddajam, ki so izvale množične odzive akademske skupnosti, različnih organizacij, aktivistk in aktivistov. Med najbolj vidnimi je bil festival Femme Feminité, ki naj bi se odvil v Cankarjevem domu. Vključeval je kar 92 delavnic, ki naj bi obiskovalkam dogodka ponujale recepte, kako postati prava oziroma ženstvena ženska. Prav za dan žensk, dan praznovanja politične, socialne in ekonomske enakosti, smo na RTV lahko gledali oddaji Polnočni klub in Dobro jutro, ki se pravzaprav nista dotaknili tega, kar ne bi 8. marec predstavljal, ampak je bilo govora o ženski naravi in o iskanju moškega. Zdaj veliko prahu je dvignil tudi članek, napisan po predavanju biologinje Simone Fischer-Kralj, Si moški imajo radi dolge noge, v katerem je bilo govora o načinu izbiranja partnera pri človeku z velikim poudarkom na pomenu videza žensk in pa socialno-ekonomskega položaja moških, kar v večjih vidikih se upada z idejami festivala Femme Feminité in idejami prave ženske in pravega moškega. O vzrokih in o ozadjih pojavljanja antifeminističnih idej in iniciativ, o soočanju z njimi in o vlogi današnjega feminizma se bomo pogovarjali s tremi sociologinjami in sociologom, univerzitetnima profesoricama Milico Antič-Gabar in Maco Jogan, raziskovalcem Iztokom Šorijem in Anito Tolič iz Iniciative za demokratični socializem in Inštituta za delavske študije. Ki se pravičuje za zamudo. Tako. Profesorica Milica Antič-Gabar, vi ste kot rečeno profesorica na oddelku za sociologijo na Filozofski fakulteti v Ljubljani in se ukvarjate s študijami spola in feministično teorijo. Ste aktivni v številnih organizacijah in projektih, ki jih je preprosto preveč, da bi zdaj jaz vse naštevala. Zdaj pa vprašanje za vas. Kakšen je po vaše položaj feminističnih organizacij danes v primerjavi s tistim, ko ste se začeli ukvarjati s feminizmom? Lep dober večer vsem. Upam, da se slišimo oziroma, da me slišite, ali je bolj, če ostanemo, ne vem, kakšne... Čeprav ni fajn, ne, to ma bolj prosim. Glasno govori. A lahko, ne? Če mi profesorca Maca Jogan dovoli, da sedim, potem bomo sedeli. Hvala. Bom se res potrudila. Skratka, odgovor tak splošen in na prvo žogo bi bil feminizmu in feminističnim organizacijam nikoli ni bilo fajn. Nikoli ni bilo lepo, nikoli ni bilo lahko. To v zelo veliki meri drži za katerokoli obdobje. Feminizem je bil in je moteč faktor. Ne? Tako kot, ko govorimo o sociologiji, je tudi sociologija moteč faktor za mnogo koga, ker odkriva, razkriva, načenja malo čudna vprašanja. Ne? Vprašanja, ki niso... ravno fajna, ne? Ni fajn slišati odgovore na ta vprašanje, recimo. Ne? Ravno zadnjič sem bila na enem pogovoru v eni prijetni kulturni hiši, ki se je tako ne fajn končal, no? Zaradi tega, ker smo seveda odpirali ne pravo vprašanje. Odpirali smo vprašanje, kako je igralkam v gledališču. In direktor tega gledališča se je najprej predstavil kot feminist, kasneje, ko pa je izbruhnilo iz teh igralk, se je pa nekako videlo, da nekako ta feminist ne ravno dobro ali pa najbolje skrbi za svoj kader znotraj tega
znotraj tega kolektiva. Skratka, feminizmu in feminističnim organizacijam ni bilo nikoli lahko. Feministkam v določenih okoljih pa niti ni vedno bilo tako zelo slabo. Recimo, če se jaz spomnim 80-ih let, ali pa v času moje formacije, ko sem študirala na fakulteti za družbene vede in ko je bila moja profesorica, profesorica Maca Jogan, sem najverjetneje tudi zaradi branja nekaterih tekstov, ki so nastajali na obrobju sociologije, o čemer profesorica Maca Jogan lahko kaj več pove, začela biti senzibilna za neka vprašanja odnosov spolov. In to, kar sem najprej začutila, je, da se recimo nisem, Maca Jogan bo zagotovo vedela, komu smejala seksističnim šalam enega od mojih profesorjev. Kar sem potem opazila, da sem ena redkih, ki se temu ne smeji, me je to začudilo in sem se začela sama sebe preizpraševati in tako prišla do tega, da nisem čisto sama, samo niso si pa vsi drznili ne smejati, ne profesorju. Tako da, hočem reči, da niso vsa okolja sovražna do feminizma. Jaz sem v mojih letih formacije na fakulteti za družbene vede ne spomnim, da bi me kdo od kolegov zaradi tega, ker sem pokazala interes za feminizem, omalovaževal ali pa, ne vem, omalovaževal sploh problematiko spolov. In zato me je, ko sem to opazila med mojimi študentkami, oziroma ko so moji študentke me opozorile na ta pojav, bila občutljiva za to. Zdel se mi je, da morda pa študijsko okolje, filozofske fakultete in oddelek za sociologijo ni pravo mesto, kjer bi se izražali kakšne seksistične opaske in omalovaževanje tega področja. Zdaj pa, če grem še majčkan bolj podrobno seveda. 80. leta so bila leta, ki mi malo starejši rečemo, to so leta naša leta najlepšega življenja. Mislim, da je to eden od komentatorjev političnega dogajanja izrekel. To je bilo obdobje, ko je cvetelo tisoč svetov v Sloveniji in tudi začelo se je feministično gibanje. Ne? In prva feministična skupina, ki je začela resno delati, je bila... zdaj bi mi pa ne bo šel izraz, Mojca, pomagaj. Ženska sekcija, joj, grozljivo. In to pri sociološkem društvu, ki ga vodim, grozno. Ženska sekcija, ki je spet načenjala neka čudna vprašanja in seveda smo iskali neko področje, neko okolje, v katerem bi ta čudna vprašanja lahko pač na glas povedali. Kmalu zatem se je rodil Lilit, sekcija Lilit, ki bo praznovala 30 let, kmalu. In potem so sledila obdobje in okolja, kjer je bilo mogoče tudi na glas kakšne stvari povedati in tako naprej. Ampak tisto, kar hočem reči, je, da tudi v obdobju socializma, tudi v teh zlatih časih je bil prisoten nek prikrit antifeminizem. Zakrit, neglasen, ker to ni bilo politično korektno, na glas govoriti. Zdaj v času, ko imamo ogromno možnosti govoriti, ko se lahko govori praktično vse, ko je javni prostor zelo odprt, ko je veliko več možnosti javnega nastopanja in diskusije, pogledajte, koliko nas je danes tukaj, je seveda tudi, medijev ogromno, ne samo teh centralnih, ki jih je več kot včasih, ampak elektronskih medijev in tako naprej, so seveda se mnogi opogumili govoriti tudi proti feminizmu, kar jih opogumlja desnica, kar jih opogumlja populizem, cerkev in tako naprej. Zato se mi zdi, da je zdaj več možnosti, ta svoboda in odprt prostor daje tudi več možnosti tem odkritim napadom na feministične akcije ali pa na feministično združenje. Mogoče bi se tukaj stavim. Ja, to, da feminizem v družbi nikoli v nobenem obdobju ni bil ravno najbolje sprejet, se kaže tudi v tem, da moramo vsakeč, ko govorimo o feminizmu, čeprav ta termin obstaja že 80 let, ponavljati definicijo feminizma, da ne bi prihajalo do nesporazumov, kaj to je, pa še vedno do njih prihaja. Vi, Maca Jogan, ste 10. marca v intervjuju za Delo zelo dobro obrazložili, kaj je to feminizem. Kaj pa antifeminizem? Kaj je
kaj je antifeminizem in kaj so njegova ozadja. Če dovolite, bom najprej nekaj povedala v zvezi s samim imenom oziroma v znaku. Predvsem ni pojem feminizem star samo 80 let. Pojem feminizem je v bistvu iz iz angliškega in francoskega govornega območja. Istočasno, ko se je v teh območjih imenoval feminizem ali pa feminizma, je v nemško govorečem območju šlo za Frauenforschung, Frauenkampf und so weiter in tako dalje, ne. Skratka, za isti pojav, isto borbo sta bili dve oznaki. Bila je pa ena pomembna razlika, s katero moramo tudi računati, namreč zakaj je, kot je Milica se dovoliš, da se kar tako označujemo, ne, brez teh titul vsega, velja za enako za obe, ne. Torej, zakaj je bil neprijazen odnos do pojma feminizem. Zato pa moramo iti nekoliko nazaj, prav v čase socialne demokracije, namreč pojem feminizem se je v okviru vsaj srednje Evrope povezoval z meščanskim ženskim gibanjem, katerega cilj ni bil sprememba družbene strukture, ampak zgolj izboljšanje položaja žensk v okviru statusa quo. In to ni bil cilj tistih ženskih organizacij, kot ki so bile v okviru ali pa pod vplivom socialne demokracije. Klara Cetkin recimo in njena kompanija je vrsta žensk, ki so bile takrat aktivne, so zavračale to oznako prav zaradi razredne pozicije. In zato se je vleklo potem pravzaprav v tem prostoru našem recimo med obema vojnama naprej in potem je ta negativni odnos do pojma feminizem bil še takrat, ko je pravzaprav v svetovnih okvirih, delno tudi pod verbalno in jezikovno amerikanizacijo, postal pojem feminizem pravzaprav obča oznaka za vse vrste boja za ženske pravice. Ne? Tako da mi recimo pred 40 leti, vsaj na ravni sveta in delovanja OZN, ni bilo več te sovražnosti. Tudi dejansko se je med tem časom recimo se je doseglo veliko ciljev, ki so bili v enem in drugem gibanju. Recimo, pred 120 leti so se predvsem ženske iz višjih socialnih plasti borile za vstop na univerzo, medtem ko so se, ko se je večina žensk nižjih plasti, ki so bile prisiljene garat in je recimo oddelati, ne, delovke. Po celi Evropi so bile ženske kot Marilyn French, o tem ima celo knjigo, Beyond Power, ne, so bile kot delovna živinčeta, razumljena. Te ženske so se pa borile v prvi vrsti recimo za enako plačilo in za politične, temeljne politične pravice. Mislim, tukaj je malo razlike treba delati, ne. Torej, to je za ena stvarca. Torej, tudi v, če dovolite, v Sloveniji se feminizem prav z vidika tega upoštevanja, da gre za pojav boja za pravice žensk, ki morajo biti izenačene z tako imenovanimi ženskimi človekovimi pravicami, se tu ni začel šele leta 80. Leta 80 je bilo v Sloveniji samo umevno, ker je veljalo že od leta 45 oziroma 46, da imajo ženske volilno pravico, nihče ni ob tem razmišljal, da to ne bi bilo, da imajo ženske enako, za enako ali primerljivo delo enako plačilo. To je bilo samo umevno. V tem času, ko so se ženske recimo v mnogih tako imenovanih razvitih demokracijah za to šele borile in se še borijo, mimo grede, tukaj je tudi eden od zgodovinskih razlogov, zakaj je Slovenija vsaj glede na merilo dohodka relativno visoko med državami, ki imajo najnižjo plačno vrzel. Najnižjo plačno vrzel. To je toliko glede tega feminizma malo za nazaj. Ne? Zdaj bi pa rada prišla na to, kar bi povedala v zvezi z antifeminizmom. Pravzaprav je že predsednica sociološkega društva, ne, omenila, osnovna stvar je, če zdaj feminizem, torej tako, osnovna
osnovno razumevanje antifeminizma je pravzaprav odvisno od tega, kaj definiramo kot s feminizmom. Ne? In to smo zdaj pravzaprav povedali. Pri feminizmu pravzaprav gre za to, da je v, na katerikoli ravni človeškega delovanja, od skrajne duhovnosti, razen tiste, ki se na svetega duha sklicuje, pa do recimo čisto materialnega obstoja človeškega, torej ženskega telesa, torej na vseh ravneh gre za to, da se ne postavlja ovir in da se zaradi spola žensk ne postavlja nek pomočniški in sekundarni položaj, torej položaj pomočnice, ki mora vedno biti objekt nekoga drugega. Torej ve se pa, da je, ker svetni duh je samo tisti skrajni vzrok, na katerega se lahko sklicuje prvi spol, če tako rečemo, zato da lažje dominira in obvladuje drugi spol, mimo Simone de Beauvoir, ne, drugi spol. Torej zdaj, antifeminizem se je pravzaprav pojavljal, če gledamo v zgodovini, v kateremkoli prostoru, jaz se bom potem na slovenski prostor malo usmerila bolj, se je pojavljal pravzaprav kot odgovor na feminizem, pa kakorkoli se je feminizem imenoval. Tudi, če se je imenoval samo boj žensk za volilno pravico, ali pa, recimo, tudi, če se je na tem našem prostoru v okviru društva učiteljic, ki je bilo izjemno aktivno do začetka druge svetovne vojne in je zelo veliko prispevalo k emancipaciji, tudi, če se je imenoval samo boj za to, da se sme potem, ko je ženska poročena, recimo še obdržati v svojem poklicu učiteljice. Ali, če se so se učiteljice borile za enako plačo, ker prej je bilo rečeno, da prvič, če ko je poročena, sploh ne sme učiti, drugič pa ni treba, da bi imela, če je učiteljica že, da bi imela enako plačo, kajti ona ni tista, ki skrbi za družino. Ne? Mimo grede, to samo konkretni primer povem. Skratka, ko so se začele organizirano, dokler so bili individualni, recimo, upori v obliki, kaj zem, takega kakšnega tarnanja v ozkem krogu, to takrat te zahteve niso bile nevarne. Ne? Ko se je pa začelo organizirano žensko delovanje v obliki najrazličnejših društev in pogosto tudi potem v povezavi z temi močnimi delovskimi organizacijami, predvsem, ki so se borile za osnovne človekove pravice, takrat predvsem moške pravice. Torej to, da smo si na jasnem. Ne? Ko se je pa to začelo, se je pa začelo zelo sistematično z antifeminističnimi delovanji. Zdaj pa, če dovolite še en konkreten primer, kako je to potekalo, recimo. V Sloveniji so se kmalo potem, ko so se v okviru socialne demokracije pojavljale zahteve, najprej za enako plačilo, potem ob tem, pa zune socialne demokracije, recimo zahteve za vstop na univerzo in tako naprej, ne? Bolj v onih, lahko rečemo, tako imenovanih feminističnih krogih in za volilno pravico, se je izjemno aktivno vključila katoliška cirkev. Katoliška cirkev je imela fantastično podlago v encikliki Rerum Novarum. Enciklika Rerum Novarum, mimo grede za tiste, ki so sociologi, ima zelo podoben način opravičevanja družbene kohezije, kot jo najdemo pri Emilu Durkheimu. Če bo kdaj priložnost, lahko bomo šli v to podrobno, no to je ni. Ampak hočem reči, v encikliki Rerum Novarum je odgovor, ki ima videz sodobnosti in primerljivosti z zahtevami socialne demokracije konec 19. stoletja, vendar na tak način, da je za tem videzom skrita točno tista potreba, ki je potreba po ohranjanju statusa quo, po ohranjanju spolnega reda, v katerem je veljalo kot samoumevno in naravno, da je moški tisti, ki obvladuje in se je z tega vidika na najrazličnejše zahteve odgovarjalo preprosto, da je potrebno preprečiti rdeče zlo, da je potrebno preprečiti kaos v družbi in tako naprej. Poznamo, te stvari so zelo sodobne spet. Ne? Kajti, kot je bilo že prej omenjeno, kadarko so se pojavile resne in organizirane zahteve za izenačevanje pravic, za vstop tudi v javni prostor in tako naprej, je v hipu nastal preplah. In da bi se ta preplah pravzaprav usmeril v boj zoper to, torej da bi postal antifeminističen, je bilo potrebno tudi ustrezne organizacije organizirati oziroma ustrezna društva. In tako smo imeli mi potem od konca 19. pa začetek 19. stoletja v Sloveniji recimo množično notranje krasno diferencirano ustanavljanje Marijinih družb.
Marijine družbe je, so bile prav tiste, ki so delale približno to. Dobro, bom nadaljevala, ne? A nadaljujem? Ja, lahko. Naloga Marijinih družb je bila, da bi ženske pripeljale k tistemu pravemu stanju, v kakršnem so bile od nekdaj in kakršnega je treba tudi negovati, zato da se ohrani vse to, kar tudi sedaj lahko poslušamo, milina, ženstvenost in tako naprej. No, po, med obema vojnama, recimo, so spet, poleg teh družb, ki so bile, kot se nekaj diferencirano, za dekleta, za fante, za moške, za žene in tako naprej, so bile zelo pomembne tudi prav katoliško organizirane organizacije in recimo v 30-ih letih, ko je bil zelo okrepljen boj za žensko volilno pravico, je, so vsa ženska društva na Slovenskem, pa jih je bilo zelo veliko, izjemno, izjemno bogato društveno življenje je bilo tudi, če tako rečemo, sodobno oznako feministično. Ne? So vsa ženska društva podpisala peticijo za žensko volilno pravico, katoliške organizacije so bile pa proti. No in zdaj, po drugi svetovni vojni, oziroma zdaj, kako je z antifeminizmom, sedaj bomo še verjetno kaj govorili, zaradi tega, ker v sodobnosti pa nastopa ta antifeminizem v bistvu v krasni prikriti obliki. V prikriti obliki pa lahko nastopa celo pod imenom feminizem. Tipičen primer za to je tako imenovani novi feminizem ali katoliški feminizem, katerega duhovni stvaritelj ali duhovni oče Janez Pavel II. In njegovo znamenito apostolsko pismo o dostojanstvu žene, kot je slovenski prevod, ker se je že razumelo, da biti prava ženska je enako žena, to je enako poročena žena, ne? To se že v naslovu bere, no njegovo to dediščino pa izjemno močno utrjujejo, kako bi rekla, v celi mreži tudi najrazličnejših organizacij in tako naprej. Skratka, vides je, kako da nastopajo izjemno sodobno, pa da se borijo za ženske pravice, ampak način, kakršnega ubirajo, je pa takle, da recimo obravnavi tako imenovanega ženskega vprašanja, najprej sledi taka zelo posplošena kritika diskriminacije žensk povsod po svetu, ampak ta kritika je uvod za to, da se pridobi, lahko bi rekli, tukaj gre za nekako kot medeno pašo za duše. Da pridejo duše in da prisluhnejo potem tistemu drugemu delu. Drugi del je pa izredno uničujoča kritika vsega, kar je povezano s tistim pravim bojem za pravice na celi črti, ne, oziroma za izenačevanje pravic obeh spolov in še v drugih značilnosti in kulturi. Torej, to je ta obči vzorec. Ne nastopa pa antifeminizem samo v okviru recimo različnih religij. Jaz sem se na katoliški feminizem sem pač samo omenila. Antifeminizem je izjemno učinkovit, kadar nastopa pod plaščem znanosti. Tukaj je pa lahko še, tukaj je pa glede na to, da vendarle poteka določena sekularizacija, je pa še bolj učinkovit. No in en primer, recimo antifeminizma, ki je bil v sami srčiki sociologije v času, ko je postajala, lahko rečemo, svetovna znanost, ko se je globalizirala. Mimo grede, sociologija se je prej globalizirala, kot pa je bil ta pojem globalizacija nekako samoumevan. Ne? Sociologija se je namreč globalizirala, ali s francoščino mondializirala, jaz sem ta pojem mondializacija uporabljala tudi, se je mondializirala v 50-ih, 60-ih letih. In oče antifeminizma v takrat z strani, lahko bi rekla, glavnega toka svetovnih sociologov, priznani kot Lucifer, lučenosec, je bil Talcott Parsons. In njegova razlaga, ki je veljala kot najvišji znanstveni dosežek začetka druge polovice 20. stoletja, torej njegova razlaga je bila
takšna, da je preprosto potrebno ohranjati status quo, seveda označeno z modernimi oznakami, treba je zagotavljati, da bodo moški imeli instrumentalno vlogo v družbi in potem tudi doma. In zato, da bi se to lahko resničevalo, je treba, da ženska sprejema svojo afektivno vlogo, torej glavnem čustveno, in ženska je tista, ki mora skrbeti za diferencirano vzgojo. Ona mora skrbeti, da se bodo moški naprej vzgajali za voditelje in za nosilce moči in vsega dogajanja v družbi, ženske deklice pa zato, da bodo pomočnice. Tako da, in to je bilo, tako so tudi nas učili, recimo tisti sociologi, ki so se po eno leto vzgajali pri tem gospodu na Harvardu. Mim grede, na Harvardu je veljalo še v 60-ih letih kot znak odličnosti, da ni nobene ženske med profesorje. Tako da, tukaj v Ljubljani na filozofski bi rekli, to je nula, ne? To ni nikakršna odličnost, imate že toliko profesoric in tako naprej. Ampak to so bila dejstva. Ne? Zato so take oblike prikritega antifeminizma v bistvu še bolj nevarne. Prikrite oblike pa nastopajo v najrazličnejših tudi drugih dejavnostih, zato ker odkar je recimo bila dekada, desetletje za ženske in odkar je bila pred 20 leti pekinška konferenca, je postalo pravzaprav nemoderno, ne, govoriti tako proti ženskam. Zdaj je treba znati, bi lahko rekli, z bržunastimi, bi rekel Cankar, z bržunastimi ogrinjali je treba znati ženske pripeljati nazaj v njihovo pravo vlogo. In zato sem bila zelo vesela, ko je Iskra oster protest napisala zoper ta nameravani festival v Cankarjevem domu. Jaz malo več govorila, bom pa zdaj tiho. Do nadaljnega. Hvala za ta izčrpen odgovor. Zdaj pa eno vprašanje za vas, Iztok Šuri. Vi ste raziskovalec na področju spola in feminizma in eden redkih feministov moškega spola, ki videvamo v javnosti. Mene zanima, zakaj je tako malo moških aktivnih na področju feminizma in na vse zadnje, zakaj je feminizem pomemben tudi za moške? Ja, hvala za vabilo in lepo zdrav v mojem imenu. Moram priznati, da me pravzaprav dosti krat tudi čudi to, da še recimo v zadnjem času smo gledali, kar nekaj akcij se je zgodilo, bile so reakcije na Femfeminite, na Fischer Kralj, na pač razne te dogodke, ki so bili najbolj ekscesni. In odzivale so se, sem videl, predvsem ženske, no. Kar me čudi zato, ker pravzaprav to, kar stoji od zadaj, te ideje, ki so, ne, pravzaprav diskriminirajo tudi moške, ne samo ženske. Torej, ko na Femfeminite govorijo o tem, da bodo moški spet moški in da bodo poslovni, ne, ženske bodo pa lahko spet ženske s tem, da bodo nežne in čustvene, se sprašujem seveda, ali tudi mi moški ne želimo biti čustveni, nežni in tako dalje in seveda isto kot seveda ženske hočejo biti po drugi strani poslovne. Tako da, ja, se mi zdi to zelo zanimiv moment, ki pa ga mogoče lahko razlagamo tudi recimo z Konelom ali kaj takega, ne? Kjer pravzaprav tega odziva ni zato, ker na nek način vsi moški pobiramo te patriarhalne dividende. Iz sedanjih družbenih razmer, ne glede na to, če tudi ne pripadamo tej hegemoni moškosti. Ne. Jaz se spomnim, nisem nedolgo nazaj sem bral en tekst, mogoče bil celo od Mace Jogan, tam začetka 80-ih, kjer je bilo omenjeno, ne, kako je celo moški proletarec, delavec, torej nekdo, ki ni bil nekje na družbeni lestvici visoko in tako dalje, ne, ko je prišel domov, ne, je pobiral te patriarhalne dividende na ta način, da seveda je bil ta, da je bila glavna njegova beseda tam, ne, da se lahko umikal iz družinskega dela, da imamo tudi danes recimo še vedno zelo neenaka razmerja, no, asimetrična razmerja pri delitvi dela doma. Potem se mi pa zdi tudi zelo pomembno poudariti, da feminizem, feministično gibanje ima nekaj desetletno zgodovino, torej da se dela z ženskami, za ženske, zelo načrtno, nihče pa ne zahteva od moških ali pa od njih to pričakuje, da bodo bolj reflektirali svoj položaj, tako družbeni kot individualni. Ne? Tako da jaz sem se recimo tudi pri raziskovanju s tem srečal, ko delamo intervjuje po terenu, ne?
Veliko lažje je dobiti dober intervju od ženske kot od moškega, ker so ženske običajno veliko bolj premišljene, še posebej, ko govorimo o nekih zasebnih življenjih, intimnih življenjih in tako dalje, v primerjavi z moškimi, ki recimo vsaj po mojih izkušnjah tukaj dost zablokirajo. Ne vem, kaj ste še rekli, da sem se malo... mogoče naslednje vprašanje, ja. A so moški po vašem mnenju bolj dovzetni za antifeminizem, o katerem smo govorili malo? Tega pa sploh ne bi trdil. Okay. Sploh glede na to, da smo zdaj videli v javnosti precej žensk, ki so recimo zdaj imele neke inicijative ali pa nastope, ki so bili izrazito antifeministični. Ampak po drugi strani pa se seveda sprašujem, ali mi moškega antifeminizma sploh več ne opazimo, ker se nam zdi pač normalen in naraven. Ne? Meni se je zdelo zelo zanimivo, da je bilo zdaj precej močnih reakcij iz te feministične scene na te dogodke mačevske, ki ste jih omenjali na začetku. In zdelo se mi je zanimivo, da so bile za temi dogodki običajno ženske. Po drugi strani se mi pa zdi, da mislim, moški vsakodnevno reproduciramo te seksizme in tako dalje, pa ne vidim tako ostrih reakcij. Ne? Sej v zadnjem času recimo smo malo izpostavili bivšega predsednika Kučana, ne, ki je pač novinarko pošiljal, naj si gre poiskati moškega in se poroči, ne, da je to pametnejše delo za njo recimo. Tako da ne bi rekel, mislim, zelo zapleteno, nimam neke znanstvene podlage, da bi lahko govoril zdaj o podatkih, ampak spolna komponenta je tu zadnje mogoče tudi pri tem, na kaj reagiramo, zelo pomembna. Ne? Mogoče pač smo res, smo malo bolj živčni, no? Če vidimo, da ne, ženska zagovarja diskriminacijo žensk, da tako rečem. Ne? Hvala. A bi smela samo nekaj dodati? Namreč, Zimel je že pred dobrimi 100 leti, Georg Zimel, ne, omenil, da gospodarju ni treba pravzaprav o svojem položaju govoriti. Namreč, vse raziskave v bistvu kaže, tudi to, kar sem sama delala na različnih področjih, ali je šlo za znanost, ali je šlo za stavke, ali karkoli, da so ženske veliko bolj občutljive, zaradi tega, ker so pač prizadete bolj, ker so bolj prikrajšane. In zaradi tega one prej priznavajo, recimo, da obstaja diskriminacija kot moški. Za moški je v glavnem stvar precej rešena. Ne? Zdaj, ena stvar pa je, da je na tom, recimo Michael Messner, ameriški sociolog, ki si je zadal za nalogo, da bo spremenil tudi sociologijo od znotraj, opozarja. Torej, gre za to, da je cela vrsta teh družbenih strukturnih mehanizmov še takšnih, da pravzaprav predstavljajo tako imenovane steklena dvigala, ne? Oziroma, da omogočajo v bistvu normalno to, kar je kolega Šor, zelo lepo omenil, da imate patriarhalne dividende. Nekoliko so se zmanjšale te dividende, ampak še nikjer jih niso popolnoma ukinili. Tudi na Švedskem, recimo, imam na enem mestu citirano konkretno raziskavo, primarjalno, mislim, 4 države, kjer je bila tudi Švedska in tudi tam se borijo z množico še takih le primerov, ko je izrazita asimetrija, recimo obremenitvi ravno v zasebnem območju. Ne? Tako da je ravno tu pa je tisti, že lahko rečemo en delček tega, kar na koncu boste spraševali, kaj je treba recimo storiti. Treba je v bistvu naprej raziskovati vse te fine mehanizme, ki so tako ustaljeni in tako samoumevni, da se zdi to sam, da se sploh nobeden več ne sprašuje, recimo, ne? Mm-hmm. Tako, raziskovati naprej, se končujem to. Sam to, da si napomeni. Ja, zdaj, ko smo se malo dosegnili antifeminizma strani žensk, midve s Klaudijo, ko sva se pripravljale na to okroglo mizo, sva vprašale 22 vrstnic, naključno izbranih, ali je feminizem danes še potreben. In pojavljali so se, sta se dva tipa odgovorov, ki sta zanikala potrebnost feminizma. Prvi tip je izražal zaskrbljenost nad izgubo ženskosti, ženstvenosti, to so bili bolj poduhovljeni odgovori. Naprimer, točno. Naprimer, kar potrebujemo, je večje ozaveščanje v ženskih oblikah kreposti in moči. Se ve, odkje izvira.
pojem kreposti ni doma v sociologiji na fakulteti. No, še en primer iz te skupine. Feminizem ni več potreben, saj se mi zdi dobro, da se ohrani vsaj malo ženstvenosti. Drug tip pa se je skliceval na biologijo. Naprimer, zdi se mi, da gre do dan danes feministični aktivisti predaleč. Kaj ti popolnoma enaki, si moški in ženske nikoli niso bili in si nikoli ne bodo, že zaradi biološki zakonitosti. Anita Tolič, vi ste članica IDS in IDS, deluješ kot aktivistka na področju feminizma. Zdi se, da vsaj del naše generacije gleda na feminizem kot stvar preteklosti, v nekaterih aspektih celo kot naškodljivega. Njegove pridobitve, če jih sploh pozna, pa kot samoumevne. Od kje misliš, da izvira ta odnos? Najprej se opravičujem za zamudo, ni bilo namerno, vsem, ki ste prišli, pa ful dobro vas vidi, da vas je toliko velik. Najprej pa, da preden začne, da te vprašam, a ste dobili sploh kak dober odgovor, oziroma v prid feminizmu? Približno polovica odgovorov je bilo v prid, predvsem so bili na področju enakega plačila in na področju delovnih mest, visokih položajev. Ti so bili najbolj pogosti v tisti skupini, da je feminizem potreben. Jaz bom začela, oziroma da lahko začnem, da lahko odgovorim na to vprašanje, bi se vseeno vrnila tudi malo v zgodovino, čeprav smo to že načeli. In sicer, ne, zakaj je danes res še zmerno navadno, ko se nekdo deklarira za feministko ali pa za feminista, ne, da to povzroči neko nelagodje, ne, kakor da tukaj zagre za nekaj odvečnega, nepotrebnega, pa zakaj teži s tem, pa sej, zdaj vse cool, ne, pa sej dober, pa, ali pa celo, da se dojema kot psovka, ne, oziroma te osebe, ki se kot take deklarirajo, so pač malo štrlijo, ne, ali so možače, ali so dosadne, preveč bojevite, glasne, neljubljene, neljubljeni, whatever, ne. Tako, in se moram vprašati, kako je možno, da po tolikih letih boja feminističnega, ne, zakaj se to še zmer pojavlja, ne. Ampak v bistvu, če si začnemo razlagati, oziroma če si poskušamo razložiti, ugotovimo, da sploh ni to tako nenavadno, ne, še posebej v našem okolju, ker se bom orientirala recimo konkretno na naše okolje, ne. Ko smo prej govorili o naši socialistično-jugoslovanski izkušnji, ne, ko smo govorili, da je bil v bistvu po letu 45, lahko rečemo, da je bil feminizem, ki se mu pa ni tako reklo, zaradi zaznamovanosti, ki smo jo že prej omenili, ne, ker je bil povezovan z meščanskim delovanjem, meščanskim feminizmom, ne, in je imel s tem negativen prizvok. V glavnem je pa bil izvajan v Jugoslaviji na državni nivoju, se pravi, bil neke vrste državna politika, v smislu, ne, se pravi, zakonile so se pravice do enake udeležbe žensk na trgu dela, oziroma ne morem reči, dobro, lahko rečem trgu danes, okej, okay, na trgu dela, čeprav je bilo to takrat drugače regulirano, potem do pravice do porodniškega dopusta, do konc konca je bilo leta 74 uzakonjena pravica do splava, celo ustavi, ne, itd., se pravi, so bile določene pravice izbojevane že z relativno zgodaj, medtem ko v 80-ih pa začnejo pojavljati ta gibanja, ki so pa vendarle hotle iti korak dlje, v smislu, vendarle se treba pa znebiti še teh nekih prežitkov oziroma teh patriarhalnih ostankov, ki pa niso bila eliminirana zgolj z zakonodajnimi spremembami oziroma z poskusi izboriti večjo, tako strani moških kot ženskih, izboriti večjo udeležbo, ne, v političnem in ekonomskem in družbenem življenju, ne. In recimo, da smo pol v tem obdobju leta 45 do 90, da je bilo izbojevanjih ogromno pridobitev za ženske, ne, in s tem tudi za moške, potem pa pride do specifičnega fenomena za naše okolje, ki ga je nujno izpostaviti, ga še nismo in se mi zdi, da igra ključno vlogo, se pravi do restauracije kapitalizma oziroma do te tranzicije, ne, iz socializma v kapitalizem, ne. In kaj je značilno za te družbe, za ta okolje je značilno to, da se je še bolj trudovratno treba prizadevati, da se presežejo ti neki stari vzorci, stari odnosi, stare vrednote, stare navade, ne. In zdaj se mi veselimo vstopa v ta krasni novi svet, kjer smo vsi individualisti, kjer smo vsi samostojna bitja, kjer si imamo vsi možnost končno enako na trgu izboriti svojo svobodo, svoje pravice, možnost uresničevati svoje želje, pa naj bo to želja po karierizmu ali pa po materinstvu itd. Ne? Se pravi, da smo končno vsi enaki, vsi smo enake in kar pa pomeni, dejansko se individualizira odgovorno za svoj uspeh, za tvoj uspeh oziroma neuspeh. Ne? Torej, ženske končno imamo, vse so nam vse poti odprte, ne? Vse smo lahko, vse imamo, pa je ogromno primerov žensk, tako na vrhovnih, na vodilnih ekonomskih položajih, kot slo, recimo imeli smo premierko, ne, pa vedno več žensk na vodilnih položajih, tako v politiki kot v gospodarstvu, ne. Torej, zakaj podarjati skozi ta feminizem, če pa je jasno, da je to totalno odveč, ker pa
dejstvo je, ne? Vsi sodelujemo, vsi izhajamo iz enakih okoliščin, iz enakih pogojev in to, kar pomeni tisti, ki mu ne uspe oziroma tista, ki ne uspe, se pa pač sama kriva, ne? Ker ni bila dovolj sposobna ali pa ker mogoče je vendarle je mesto nekje drugje, na primer, ne? In kaj se je zgodilo z krizo? Kriza je najboljši pokazatelj bila tega, kaj pomeni živeti v neoliberalnem kapitalizmu, zakaj? Ker je prišlo do gospodarske krize in torej krčenja delovnih mest, kar pomeni tudi upadanje BDP-ja, ne? Kar pomeni posledično do upadanja izdatkov za javni sektor. Kaj se zgodi, ker naenkrat postane institucije skrbi, se pravi vrtci, vrtci, socialne institucije, ne vem, socialna pomoč oziroma možnost javne kuhinje oziroma kosil v šolah, ki so recimo v veliki meri razbremenili ženske, ki so lahko šle v službo in ne skrbele za to, da bi morale pričati domov in kuhati za svoje otroke, ne, ali pa celo kam za otroki, a ne, če nimaš možnosti plačila za vrtec, ki postaje vedno bolj nedostopen, kot sem rekla, ne. Kaj se zgodi, takrat pa potem pride v akcijo ta, jaz rečem temu trojček oziroma tudi Ljana Burca, doktorica, je ogromno pisala o tem, da trojček retradicionalizacije, repatriarhalizacije in redomestifikacije ženske. Ne? Takrat postane samoumevno, da bo ženska prevzela vlogo skrbnice. Ne? Sej, pa sej moški, sej bom jaz zaslužil več, jaz si tako zaslužim več, ne? Da ti ostam doma z otroki, bomo tako skozi cenej prišli, ne? Ti poskrb za njih ali pa celo za mojega atja in mamo ali pa za svoje, ne? Za stare starše poskrb, bom pa jaz delal, pa si bova tako razdelila breme. Ne? In se pravi, da pride do te delitve vloge, bomo rekli, skoraj spontano, ne? Pač kriza je, treba se znajti. Medtem, ko se pa nikako ne presprašuje, zakaj se treba znajti ravno na tak način, da morajo biti ženske tiste, ki grejo spet nazaj v varno zavetje doma, ne? Skrbeti oziroma prevzemati tiste funkcije, ki so jim itak po naravi pripisane. Ne? Se pravi, temu smo vedno bolj pričane, to lahko tudi vedno bolj vidimo in hkrati s tem se je potem pojavila tudi ta pojav, kakor smo govorili o potrebi po ženstvenosti, ne? Ki nič ni nenavadnega, da to prihaja tudi strani žensk. Zakaj? Sej nismo imuni, ne? Vsi smo socializirani pač v določene vloge, določene obrazce in če gledamo, da ta naša posttranzicijska oziroma tranzicijska družba ogromno dela na neki kolektivnem izbrisu spomina, ne? Zelo uspešna je bila zgodovinski revizionizmu. V tej meri je to, da mi sploh ne vemo več, zakaj se praznuje 8. marec, da je to pač sam še en dan, ko se delijo rožice v bombončki, tako kot za materinski dan, ali pa za Valentinov, ali pa kaj podobnega, ne? Do tega, da teh vsebin sploh ni v šolah, ne? Ker so druge bolj pomembne, kot domoljubje, na primer, ali pa, kaj že, domovinska vzgoja, nekaj te fore. Pač, v glavnem, ni več te zavesti tega zgodovinskega spomina, ne? In kar pomeni, da potem tu ženske, seveda smo vzgajene v teh vzorcih in skoraj samoumevno, da bomo prevzemamo tako kot moški te vrednote in se ravnavamo po njih, ki so nam bile pač prevzgajene, kar je ženska, vse nas bombardira že od malih nog, barbike, roza stvari itd. Ženska naj bo ženstvena, naj se potrudi, naj bo lepa, ne, sem tako bo uspela, če naredim eno digresijo, se prečujem kam dolga, če je tukaj zelo očitno, je pa še bolj v državah, v ex-EU državah, recimo, ki so najbolj utrpele največjo škodo z tranzicijo, zaradi vojne in pri hude privatizaciji že v štartu, recimo Bosna pa Srbija. Ne? Bomo imela en primer pred parimi dnevi, Boris Vezjak, ne? Razsvetljeni filozof, je na svojem Facebooku je objavil en komentar ene ženske, sliko ženske, ki ga je pobral z enega ogabnega, primitivnega tabloida avaz.ba, to je en bosanski tabloid, ki je bila slika ženske študentke na pravni fakulteti in ona je bila oblečena pomankljivo, a ne, imela zelo kratko oblekico, štikle, tako razporke in tako naprej in je napisal komentar zraven pravosodje po srbsko, veni vidi viči, ne, došla, vidjela, položila, ne, implikacija bila, da je bila položena, ne, torej, da si je z svojo spolnostjo oziroma svojim izgledom izborila dobro ceno oziroma to, da je naredila izpit, ne, in koliko so ga drugi opozorili v komentarjih na implikacije, ne, njegovega zapisa, se je pa branil, seveda, kakor se liberali zelo dobro branijo, on je pač vendarle ta razsvetljeni filozof, ki ovlada argumentacijo, ne, on ovlada, zna dobro zaznati logične nedoslednosti pri drugih, medtem ko on se je pa branil, vse, jaz nisem nič kaj takega impliciral, jaz sem samo to pač pokazal, izkazal, vse, a ni res, pogleda, ne, vse taka je slika. Nisem pa niti v enem momentu vprašal, zakaj recimo je ravno
to obleko na tej ženski iz Srbije, ne, se pravi, če bi, mogoče ne bi reagiral tako na to obleko, če bi videl v slovenskem kontekstu, predvidevam. Oziroma, zakaj se ni vprašal, da v Sloveniji nimamo več takih podob, ki bi krožili po medijih, ne, in zakaj je to tukaj popularno v, na jugu. Se pravi, niste vprašal, zakaj recimo ženska pride na fakulteto tako oblečena, ne, če odmislimo možnost, da res ne gre za progresivno družbo, kjer bi bilo res ok, da ženska tako hodi, ampak da avtomatsko pomeni, da če se tako obleče, da skuša nekaj s tem doseči, ne. To je bila tudi predpostavka. Zakaj se ni vprašal, zakaj je prišlo do take situacije, da ženske na tak način delujejo v teh družbah. Ne? Nisem nikakor vprašal, a ima ženske te sploh možnost danes v družbi, ki je totalno uničena, ki ima, ne vem, bos na 45% nezaposlenost, kako drugo možnost do ne vem, družbenega napredovanja, kakor to, da se jih že od malega vzgaja, bod lepa, bod pridna na uce kuhati, ker sem na tak način si boš dobila dobrega, bogatega moža in sem na tak način boš lahko prišla do neke boljše prihodnosti. Ne? Ker itak, kaj ti boš šolali? Šole so, mislim, nobenemu ne pomaga, itak vemo, da je korupcija, itak vemo, da moš imeti veze, da lahko prideš kam, torej ne se sploh truditi, pa raje se potrudi, da boš lepa. Ne? In to je nek fenomen, mislim, to se dogaja v množični meri, to mogoče pri naše ni tako očitno, ampak postaje zmeraj bolj. Ne? In mi se, kaj mi počnemo, mi se zgražamo na tem, ne, da bi se vprašali, zakaj recimo pride sploh do takih pojavov in kje tičijo vzroki. Ne? Zato hočem reči, nekdo, ki se predstavlja kot res odprtega, svobodomiselnega človeka, na tem primeru Boris Vezjak, pač reproducira te stereotipe, ne? Kljub temu, da govori iz pozicije, ki naj bi bila kritična oziroma naj bi obsojala in kritično presojala te pojave. Ne? Ok, zdaj sem res naredila pod digresijo, ampak poanta je bila pa ta, da v takih okoliščinah, ne, kjer pač ni samo umevno več, da, oziroma se nikoli ni bilo v celoti, ne trdim, da je bilo takrat idealno, ampak so se razmere res spremenile, pač, in ker obstaja velika odsotnost zavedanja o potrebi po gibanju oziroma političnem udejstvovanju za enakost tako moških in žensk, ne, ker to je pač feminizem pomeni konec konca. To ni psovka, pomeni, da pač si prizadevamo za to, da bi imeli vsi enake možnosti, ne, glede na spol, ne, glede na karkoli, na kjerokoli drugo orientacijo. Ne, v odsotnosti te zavesti pač se nam dogaja stvari kot vse, torej potreba potem, da ženska, ki organizira festival ženstvenosti, se čudi, zakaj so tako jezne feministke ozorile, ne, kaj pa narobe s tem, da hočem biti nežna, lepa, ne. Prvič, nič ni narobe s tem, ampak narobe s tem, če govoriš, da to je edino, kar zaradi česar družba razpada, zato ker ženska več ne zna biti lepa pa nežna, pa zato ker skušajo prevzeti vlogo moškega, ne. Ok, bom pol se še navezala, ker sem preveč govorila, pa hvala. A lahko jaz reči, glede na to, da sem bila prva, pa da sem se zelo strogo držala vaših in je, da ne bo izpadlo, da mislim, da feminizem obstaja samo od leta 84 naprej, niti slučajno, ne. Vsi vemo, da smo se že prej s tem ukvarjali. Jaz sem pač šla na mojo lastno zgodovino, kot ste me tudi vprašali. Ampak nekaj bi pa rada povedala tudi v zvezi s tem, kar ste druge in drugi govorili, v zvezi s tem obdobjem tranzicije. Ja. V času tranzicije se je v nekaterih skupinah jasno izrazil strah oziroma opozorila, da se zna v tem času storiti korak nazaj ravno na področju že pridobljenih pravic žensk. Poudarjalo se je predvsem enakopravnost in še danes, če koga vprašate, kaj naj bi pomenila enakost moških in žensk, bodo rekli, se ta termin je sploh treba izbrisati, treba je govoriti o enakopravnosti. Pred kratkim smo dobili na svet ministrice Anje Kopač Mrak za enakost spolov, tolmačenje profesorja Janeza Dularja in tu se nanašam na tisto, kar je prej povedala Maca, skratka, tudi znanost sodeluje pri tem in se jo zato tudi tako krasno upošteva, samo pogledajte, kakšnega psihologa danes tukaj in zdaj, kako zagovarja svoje stališče proti zakonu o zakonski zvezi, zdaj, ki smo ga že sprejeli. Te manipulacije stališče znanosti, ko znanstveniki nastopajo s pozicije znanosti, vendar pa se z določeno temo absolutno sploh ne ukvarjajo, ampak pod to firmo prodajo svoje lastna mnenja in ideološka stališča, se dostkrat, ne, v zgodovini vidi, da se poskuša storiti korak nazaj.
Skratka, ko govorimo o enakosti spolov, je ne dovolj več govoriti o enakopravnosti, ker enakopravnost smo ugotovili, da je zelo pomembna, ne pa dovolj, ampak je treba narediti korak naprej, treba je aktivno delati na tem, da se dosežejo enaki položaji moških in žensk. In to se mi zdi, da je v tem obdobju, ko prevladuje individualizem in svoboda izbire, in ko rečemo, saj ste vsi enako pravni, imate vsi enake možnosti, vzemite si jih, in ženske, če si jih ne vzamete, je to vaš problem. Ne? Samo da še eno stvar nakažem, v 80-ih letih, konec 80-ih let in v začetku 90-ih let je nastalo prav zaradi te skrbi kar neki inicijativni skupin, ki so na to opozarjale. Ne? Skupina Ženske za politiko, recimo, ali pa tista odmevna akcija, zadnja se mi zdi tako močna organizirana akcija za ohranitev 55. člena ustave, a ne? V svobodnem odločenju rojstva otrok. To je bila zadnja tako močna, če mene spomin ne vara, če sem se pa zmotila, mi pa povejte, zadnja taka množična akcija za ohranitev neke že pridobljene pravice, na kar se je opozarjalo, da se bo znalo zgoditi. In po mojo... Mi samo v zvezi s tem, ja. So pa takrat pravniki nastopali kot super čisti in neutralni ja. Znanstveniki. Ja, ja. In tako, še kdaj. Še na veliko. Še kdaj, zopar, ja. Seveda. Ja. Moja teza je, da je lažje organizirati shode in akcije za ohranitev že pridobljenih pravic, kot pa za realizacijo ali pa uzakonitev nekih novih pravic. To se mi zdi pa, da je problem naše skupnosti in skratka sedanjega trenutka tukaj in zdaj sem to za nazaj. Ne, sej, boste kar nadaljevala, ker je naslednje vprašanje itak za vas. Bila ste ena od sopodpisnic pisma naslovljenega na Cankarjev dom, v katerem ste pač pozivali, da Cankarjev dom odpove gostoljubnost temu festivalu. Hkrati pa ste bila tudi sopodpisnica izjave za javnost, v kateri smo opozorili na problematičnost tega festivala. Ne? Zdaj mene zanima tukaj, zakaj je festival Femme Feminité tako problematičen in zakaj se je potrebno odzivati na to vrstne ideje? Torej, podpisala sem dve izjavi. Tako. Ne? Ja, ja. Eno bolj radikalno in eno manj radikalno. Skoraj se mi zdi, da se zgleda, kot da se moram upravičevati zaradi teh podpisov. Skratka, kaj se je zgodilo, kaj se je dogajalo? Feminit festival, kot pravite, a ne, napoved festivala v Cankarjevem domu, in zakaj reakcija, predvsem se mi zdi, da smo tako imenovane akademske feministke to podpisale. Zdelo se nam je potrebno reagirati zato, ker smo izhajali iz stališča, da je Cankarjev dom osrednji hram kulture v Sloveniji, neka osrednja institucija, katere naloga vendarle je imeti neke, tudi neke, postavljene neke standarde, no, kaj se lahko v nekem takem hramu kulture dogaja. Ne? Jaz sem takoj začutila, da bo tukaj nastal problem, zaradi tega, ker se Cankarjev dom ne financira zgolj iz javnih financ, ampak tudi iz, tako kot fakultete univerze, a ne, tudi mi delamo za trg in ne, je to eden od virov dohodkov, na katerega se ni bilo to prvič, veste, mi smo že kdaj prej protestirali proti kakšni taki zadevi, ker se vedno sklicujejo na to, veste, mi moramo del denarja dobiti tudi zato, da potem lahko kakšne vaše zastonkarske zadeve organiziramo. Recimo to, kar smo imeli mi pogovore društvo v dvorani Lili Novi ali pa kaj podobnega. Ne. Skratka, zelo lepo, vedno dobimo servirano neko tako lepo reakcijo in jaz sem jo predvidela pravzaprav. Zato smo mi tudi naslovili pismo na vodstvo Cankarjevega doma. Mi nismo naslovili pismo na organizatorice festivala in rekli, da morajo iti ven ali pa da ne smejo organizirati. Mi smo vodstvo Cankarjevega doma opozorili na nekaj, kar se nam ne zdi dopustno. Nismo rekli niti, da jih morajo ven vrč, niti kaj podobnega, ampak smo jih opozorili na to neko anomalijo. Ne? Tisto, kar se je zgodilo kasneje, pa mislim, da se ne bi smelo zgoditi, je pa to, da je vodstvo to pismo naše protestno preposlalo organizatoricam in organizatorjem, ne vem, če so tudi moški, tega festivala, potem se je pa začela javna diskusija. A ne?
ki vemo, kakršna je bila, torej kasneje je glavna organizatorica pisala javno tudi vodstvo univerze, da bi moralo take ljudi, kot smo mi, odpustiti iz javnih služb, ker se torej financiramo iz javnih financ, pa torej pogledajte, kaj delajo v svojih službah na mesto, da bi delali ne vem kaj, ne? Skratka. Preprečujejo svobodo govora. Tudi to, ja. No, zdaj pa pride tisti drugi del. Potem pa pride še eno javno pismo, ki mi ni bilo najbolj všeč, ne? Če se dobro spomnite, na katerega sem imela kar nekaj pripomb in sugestij, kako ga popraviti. Predvsem se mi je zdelo zelo izostreno, radikalno, zahtevali ste prepoved, a ne, tega dogodka. Po moji oceni pač tega ne moremo narediti, pa vendarle sem vas podprla, ker se mi je zdelo, da je vredno podpreti neko tako iniciativo, neke take skupine mladih in zagnanih ljudi, ne vem, a ste bili vse, obeh spolov, vseh spolov ali ne, ampak se mi je zdelo, da se je, če se je na univerzi med študenti in študentkami zganilo in videlo, kaj, da je tukaj treba reagirati, se mi je zdelo vredno vas podpreti, ne glede na to, da niste vseh mojih pripomb upoštevali. Zakaj sploh reakcija? Ne? Reakcija pa se mi zdi, zaradi poanta naše reakcije bila pa tale, se bom probala s plom klistkom pomagati. Skratka, zdelo se mi je problematično naslavljanje žensk, kot tistih, ki so marsikaj izgubile, med drugim tudi njihovo femininost, zaradi emancipacije. Torej, emancipacije ženske kriva, zato, da ženske zdaj zgledajo takšne, kot so, da so izčrpane veliko bolj, da ne vem, pa se strinjam, so izčrpane in smo izčrpane in veliko več se dela in kapitalizem nas vse veliko bolj izžema, kot nas je prej, ne, tisto ne, 20 let nazaj ali pa 30 let nazaj, ampak zato ni kriva emancipacija žensk, ampak nekaj povsem drugega. Ta poanta se mi je zdela pa tako močna, da je na njo treba reagirati. Vse ostalo bi še nekako prenesla. No, zato je to se zgodilo. Hvala. Ja, prej smo se že dotaknili, da tudi akademski krogi lahko prenašajo določena seksistična, antifeministična sporočila. Aktualen primer tega je predavanje profesorice Simone Fischer-Kralj in po akciji vstajniških socialnih delov pred univerzom, s katero so opozorile na seksistična sporočila tega predavanja, se tudi v akademski sferi začelo več govoriti o tem. Nekateri akademiki so se Simoni Fischer-Kralj postavili v bran, drugi pa po robu. Naj izpostavim eno izmed vseh spornih trditev na teh predavanjih. Ženske velikokrat izbiramo partnerje, ki imajo več materialnih dobrin ali pa partnerje, ki so bolj ambiciozni. Torej imajo vsaj potencial, da bodo prinesli več materialnih dobrin. Pa še enega. Pri večini primatov so moški bolj skoncentrirani na parjenje, ženske pa na starševstvo. Moški več varjajo, ker imajo višji libido in jim ni potrebno vlagati energije in dobrin v potomstvo, ženska temu ne more uiti. Iztok Šori, kako takšne ideje vplivajo na oblikovanje predstav o ženskah in moških? Ja, to je zelo zanimiva stvar. No. Moram reči, da je zanimiva tudi iz tega stališča, ker je danes, če pobrskate malo po teh raziskovalnih bazah, dejansko zelo veliko tovrstnih tekstov, ki pač prenašajo neke evolucionistične teorije ena proti ena na človeško življenje, na intimne odnose in tako dalje. In tukaj jaz vidim predvsem problem v tem, da mi veliko premalo vemo, kaj se dogaja recimo na področju biologije, veliko premalo vemo o telesu in na drugi strani pa seveda popolnoma nobene družbene kontekstualizacije ne vidimo iz strani recimo Simone Fischer-Kralj. Ne? Če smem nekaj pripomeniti. V bistvu te zadeve, ki jih je ona navajala, so iz psihologije. Gre za evolucijsko psihologijo in pravzaprav ne na biologijo. No? Tako da še to mogoče. Ja. No, jaz sem bolj to sklepal potem, ker ona mislim, da je po osnovni izobrazbi biologinja. Ne?
Skratka, ja, ta naturalizacija, no, tega, kar smo, našega bistva in tako dalje, to se mi zdi pravzaprav najbolj problematično. In tudi, če pogledamo nekako malo širše, ne, glede na to, kar je bilo danes že rečeno, zdi se mi, da ta govor, to, kar smo imeli na Femfeminite ali pa tolem, vse skupaj zelo paše v ta populistični zeitgeist, v katerem pač živimo, ne, kjer se esencializira ženske, moške ali pa recimo pripadnike določenih etničnih skupin, skratka, in na podlagi tega se potem iz tega izvedejo neke recimo diskriminatorne politike, ne. Zanimivo se mi zdi, ne, danes, če konkretno pogledate tudi v politiko in tako dalje, ne, zelo težko boste našli nekoga, ki bo izrecno proti enakosti med spoloma ali pa med spoli. Drugo je, ko pride stvar na feminizem. Ne, potem je že takoj, ja, feminizem je uničil to, feminizem je radikalni in tako dalje, ampak enakost spolov je nek družbeni konsenz, bi lahko rekli, ki se ga niti ne upajo recimo proti feministi ali pa proti feministke načenjati. Ne? Ampak vidimo potem po nekih teh idejah, ki jih pač širijo, da gre pravzaprav prav za to, da so te njihove ideje proti enakostne. No? Bi mogoče samo še rekel za Cankarjev dom in za festival. Ne? Meni se zdi pač tukaj res ključen argument, ki sem ga večkrat ponovil, in to je, tako kot rasistični dogodek ne sodi v Cankarjev dom, tudi seksistični dogodek ne sodi v Cankarjev dom. No? In to mislim, da bi mogel biti pač ta nek osnovni argument proti, stop, zdaj pa nehajte. Ne? Ta populistični diskurs pa omenjam zato, ker je pač ga tako težko danes nekako razkrinkati, razgraditi, se mu postaviti po robu. To ni racionalni diskurs, ne stavi samo recimo na racionalne argumente, čeprav po drugi strani vidimo, ja, so raziskave, so ne vem kaj vse v ozadju raziskovalci, raziskovalke. Ne? Ampak pogosto gre pač za emocije, za to, da se pač ljudi straši pred razno raznimi grožnjami in nevarnostmi. Ne? Ena od teh je lahko pač tudi feminizem, ne? Ki povzroča ne vem kaj vse do raka, kot smo lahko brali. Ne? In se mi zdi pač, da moramo mogoče malo v tem kontekstu zdaj tudi premišljati, kako se recimo nekih takih tendenc lotiti, ker so pa zelo prisotne in ker se kar širijo in ker se hkrati zelo dobro tudi vklapljajo v to, kar je bilo prej rečeno, tudi, ne, v ta nek neoliberalni diskurs, v to, kako smo vsi sami odgovorni za vse in kako se potem vse te ideje recimo tudi prodajajo preko kaj jaz vem, ja, New Age-a in podobnih zadev, ne, skratka, pogosto je zadej pač nek posel preprosto, ne. A se lahko samo navežemo na isto, kot je rekel, da ne poznamo dost telesa, biologije in tako naprej. Ne vem, če kdo tukaj od mojih študentov in študentk. Mi smo včeraj obravnavali knjigo, ki jo toplo priporočam v branje in je ravno temu namenjena. Knjigo Fausto Sterling, Anne Fausto Sterling, Sex, Gender v originalu, oziroma mi smo prevedli pač biološki družbeni spol, ki govori točno o tem, kar je isto govoril. Gre dve besedi. Anne Fausto Sterling je po osnovni formaciji biologinja. Je pa seveda feministična teoretičarka. In tisto, kar je potrebno tukaj povedati ob njeni knjigi in zakaj vas vabim v branje, je točno to. Ona gre iz raziskave v raziskavo in pogleda, dokod so te raziskave prišle in kje so se ustavile. In potem pove, kako so bile te interpretacije izsledkov teh raziskav, oprostite izrazu, nategnjene, zato da so upravičile določene stereotipe, predsotke, da so upravičevale biološkost in tako naprej. Samo to, ker bomo o tem imeli posebno diskusijo, ko bomo predstavljali knjigo, ne bom več danes. Hvala, no, pa se predstavimo. Ni pa to edina knjiga, ampak ker je ravno išla.
da se predstavimo iz te akademske sfere na RTV. 6. marca sta bili dnevu žensk posvečeni dve oddaji, in sicer Dobrojutro in Polnočni klub, ki sta ženske nagovarjale tako na približen enak način. Ne? Zdaj bom prebrala samo en citat, ki nas čas že malo preganja, ki je bil pač izgovorjen na več različnih načinov, pa vendar: zasijemo lahko le, če prevzamemo našo odgovornost, naših čustev in občutkov ne smemo prelagati v roke drugih. To je bilo v oddaji Dobrojutro. Zdaj pa vprašanje za vas, profesorica Maca Jogan, zakaj so taki komentarji oziroma vložki problematični? Mislim, če so in zakaj so? Odvisno od tega, kaj je bilo v kontekstu. Ne? Če je v kontekstu slavljenje ženskosti in tam je bilo v glavnem vse, kako smo krasne, kako smo sposobne, kako me iz nič ustvarjamo, ne vem kaj vse, to je bilo zelo populistično. V tem primeru pravzaprav je to samo še olje na ogenj k temu. Skratka, krepitev stereotipa o, o ta pravi ženski. Ne? Medtem ko, če bi bilo to postavljeno, recimo v drugačen kontekst, ene ženske, ki je ozaveščena svojih pravicah, ki se trudi, da bi tudi njen partner, če ga ima, ali partnerica, kdorkoli pač je, recimo si enako vredno delil delo povsod, da bi imela ona tudi večje možnosti javnega nastopanja, tako naprej, bi bilo drugače. Bi ta stavek izvenel drugače. Ampak jaz sem celo tisto oddajo si potem pogledala, ne, in je bilo, kako bi rekla, eno tako kramljanje, katerega podlaga je pravzaprav bilo. Ne smo, sicer, ne smo krasne individualno, ne? Vsaka je pravzaprav zelo uspešna, ampak bile so tudi izbrane take ženske, ki pravzaprav nimajo nobenih problemov, recimo v glavnem v tej sodobni družbi. So bile ženske, ki so, lahko bi rekli, splavale visoko gor, ki sodijo bolj nekako v smetano, v zvezdniški del družbe in ki imajo pa zelo pomembno vlogo pri oblikovanju ene predstave, kaj je sodobno, kaj je prav, ne? Ker če recimo pove tam ena intervjuvanka na tržnici, recimo ena X ženska, eno misel, kako bi bilo dobro, da bi se recimo pri nas država, socialna država ali pa socialne storitve, da se ne bi še naprej krnile, to ne bi imelo, pravzaprav bi šlo mimo. Ne? Če pa bi to povedala recimo taka zvezda, kot je Zvezdana Mlakar, ki je tam nastopala, mislim, zelo zafnano mimo grede, ne? Res, zvezda fnano, prav tipično zvezdniško, ima pa to potem nek si, pa neko veliko večjo učinkovitost. To je približno tako, kot prej je bilo rečeno, ne? Kot se pod firmo znanosti dajajo pravzaprav osebni stereotipi. Pa še tole mogoče prej, vsa ta kako bi rekla, potreba potem, dejansko potreba potem, da se problematika spolov skrči na individualno psihoterapevtsko delovanje. Torej, to je kako bi rekla, nujen korak za to, da bi se utrdil v bistvu ekonomski liberalistično-kapitalistični sistem, politično pa ga pokriva demokracija, ki pa je v bistvu samo fasada, zato da se pravzaprav lahko tradicionalna stališča, tudi tradicionalni stereotipi, ko je prej tu isto govoril, ohranjajo naprej in utrjujejo. Ne? Pa še tole mogoče, prej, ko je bilo omenjeno problem individualizacije. Ne? Ni naključje, da je ta individualizacija tudi v socioloških tekstih pri nekaterih kolegih naših strahotno popularna že vsaj enih 30 let. Namreč, zakaj gre pri tem? Jaz sem bila od vsega začetka zelo kritična do tega pojma, ker sem vedno videla za tem pojmom pravzaprav skrb nosilcev moči, ki so ob individualnih fantastičnih stilih življenja fantastično organizirani, in to vedno bolj, in to na globalni ravni, z individualizacijo pa pitajo preprosto rečeno ljudi,
nižjih podrejenih plasti, zato da bi oni imeli nek občutek, da nekaj so, čeprav niso drugega kot sredstva za to, da se racionalno ureja svet. Zdaj pa racionalno od, v bistvu od Webra naprej pa velja, da se ne sme ničesar spreminjati in da je treba to vzeti kot čisto dejstvo. In vsebina te racionalnosti je večja konkurenčnost in večja konkurenčnost, ker smo pa pri spolih, pri spolnem redu, je pa zelo z lahkoto pridobljena s tem, da se vse tiste stvari, ki so nujne za obstoj celotne družbe in vsakega posameznika, to je biosocialna reprodukcija, preprosto prelagajo na privatno zadevo žensk oziroma moških, ki potem dobijo zaradi tega, ker se ženske morajo po naravni poti s tem ukvarjati, tudi dominanten položaj na celi liniji. Skratka, to, kar se kot individualizacija, kako reka, kot neka novost tukaj ponuja, to je stara stvar in je tipična ideologija vladajočega razreda. Individualizacija je bila zelo moderna v času, mislim, ko v okviru socioloških interpretacij določenega večinskega dela sociologov, zelo moderna v času velike, velike krize v začetku 30-ih let. In takrat so pisali, da ima vsak maršalsko palico v torbi, češ, ne, če ni, in to je tisto, če ne uspeš, je to tvoja individualna krivda. In tako, in to je zdaj pravzaprav pri nas postalo, vsak večer slišite lahko na televiziji, ni dovolj konkurenčno, mi moramo skrbeti za konkurenčnost. Kaj za ženske pomeni konkurenčnost in racionalizacija v zdravstvu? To, da se že pravzaprav četrt stoletja sistematično krajšajo ne čakalne dobe, ampak da se krajša čas hospitalizacije. In da se konkretno pri posameznih operacijah, kjer je bilo še pred 20 leti normalno, da je pacient ali pacientka ostal v času, ko so se pojavljale najrazličnejše komplikacije, recimo 5-6 dni v bolnišnici, ga zdaj na potijo najkasneje drugi dan domov, doma pa naj skrbi žena za njega ali pa mati ali kdorkoli. In to je konkretno racionalizacija in cela vrsta drugih primerov take racionalizacije. Ne? V izobraževalnem sistemu racionalizacija pomeni to, da morajo starši plačevati za vse izvenšolske dejavnosti, za vse kroške, za šolo v naravi in tako naprej. In s tem se pa spet obremenjuje, pravzaprav se obremenjuje posameznika in družine in so spet zaradi krize. Pa priramo do tizga, da naj pa žena ostane doma, ker bo moški več zaslužen. To je tako začaran krog, ki ga pa takšne oddaje, kot je bila ta, pomagajo utrjevati, ker potem vsi rečejo, ja, vse končno je pa lepo, imamo take krasne ženske, pa še vse so bile tako fino, moderno oblečene. No, mimo grede, sem si tukaj prej tudi napisala, na ta problem krčanja ženske na spolno bitje. Na eni strani v bistvu rodilni stroj, zaradi tega je treba prepovedati, ker to še ni v Sloveniji, se bo spet pojavila kakšna zahteva, da je treba prepovedati možnost prekinitve nosečnosti ali jo pa tako otežiti, da bo za večino nedostopna. Torej, na eni strani je ženska kot rodilni stroj, ki producira seveda potencialno čim več revežev, zato da se bo lahko jih čim bolj izkoriščalo, na drugi strani pa seksualno bitje, ki je potrebno tudi zato, da služi užitkom tistim, ki jih pač potrebujem, ki jih lahko plačujejo. Ne? Torej, to sta ti dve skrajnosti. Pojdite gledati, če še niste gledali Veliki Gatsby v mestnem gledališču ljubljanskem, pa bo cel prvi del, boste videli prvo dejanje, bo celo spoznavanje perverzne spolnosti teh ljudi, ki zdaj veljajo kot uspešni, ne? Ki veljajo kot perle, kot biseri sodobne družbe, ker so sposobni preko vseh ovir iti in potem si lahko privoščijo individualni stil življenja. Individualni stil življenja je pa ena angleška sociologinja zelo lepo zapisala, individualnega stila življenja si preprosto večina delavk ali pa delavcev ne more omisliti. Zaradi tega, ker so veseli, če imajo vse tisti minimalno varnost zagotovljeno. Ne, pri nas ena četrtina prebivalstva nima več minimalne varnosti socialne zagotovljene v bistvu. Ker če si brezposlen tako naprej. Jaz sem vesela, da se je začela študentska populacija zelo resno unemati. Prve iskre lahko prinesejo tudi kaj večjega. Ja, res je, vedno bolj se vnemamo na področje feminizma in zadnje čase imamo tudi vedno več razlogov za to, da se. Milica Antič Gaber, kako ocenjujete sodelovanje akademskega feminizma in aktivističnega feminizma?
In še eno vprašanje. Ali se akademski feminizem ukvarja z antifeminizmom, njegovimi ozadji in predvsem razlogi za njegovo prosperiranje? Jaz imam občutek, da sem na zatožni klopi. Nitko mišta. Skreni rajši vlogo priče. To vprašanje je zelo težko vprašanje, veste. In jaz vidim tukaj trikotnik pravzaprav, ne? Ali pa večkotnik. Se mi zdi, da ni samo odnos akademski feminizem pa aktivistični feminizem, ampak da imamo več teh točk, okrog katerih se nabiramo. In meni je to fajn, da je več točk. Torej tudi študentska iskra, ne, ki je zdaj zaiskrila se. Običajno pa je res konfliktna situacija med akademskim feminizmom in gibanskim feminizmom zelo močna v različnih okoljih. Ne. Dostkrat prije do tega kritičnega osporavanja, da so akademske feministke pravzaprav salonske feministke, da pa edino pravi feminizem je ta feminizem, ki gre ven na ulice in se tam, tam dela, kar je treba, in izraža in spreminja stvari. Moje osebno mnenje je, da je za vse te feminizme dovolj prostora in da ima pravzaprav vsak neko svojo kor osrednje naloge in seveda potem tisti drugi krog nalog, kjer se lahko vključuje. Jaz sebe ne vidim več, sem pa to počela, ne, v svojih rosnih, mlajših letih, da sem tudi protestirala in še vedno protestiram, preprosto to ni tako več mogoče združevati, ne samo zaradi časa, ampak tudi zaradi nalog vsega tega, veste, tudi v akademske sferi, je pritisk na produktivnost izjemno močna. Ne? Zato se nam tudi dogajajo anomalije, za katere ste tudi slišali v javnosti, da se dogajajo. Ne? Meni se zdi, da bi bilo fajn se povezovati. In zato se mi zdi dober ta današnji pogovor, zato se mi zdi dober, da pišemo, da jim podpisujemo peticije in da se dogovarjamo o skupnih akcijah, zato ker se mi zdi, da če vsak naredi en delček tega posla, ki ga pa ni malo, ne, glede na to, kaj vse na kaj vse moramo reagirati, da je skratka dovolj prostora za različne oblike dela in dejavnosti v javnem prostoru. A sem odgovorila na vse? A lahko še jaz kaj dodam v zvezi s tem? Namreč, zelo konkretno. Zdaj, pod akademskim feminizmom jaz razumem predvsem raziskovanje. To je naloga in prenašanje na univerzitetni ravni in potem skrb za to, da se nova spoznanja prenašajo tudi na vse nižje ravni izobraževanja. Prepričana sem, da je v Sloveniji tega povezovanja navzdol premalo in da se je tisto, kar je bilo pravzaprav v 70. in 80. letih že ustvarjenega v učbenikih in tako naprej, da se pravzaprav je to prav v času tega novega družbenega reda zanemarilo in da se v bistvu take vsebine dajejo tudi učencem in dijakom, ki ne vodijo ravno k emancipaciji. Ne? Drugače je pa tako, konkreten primer recimo. Pred 23 leti sem v tem prostoru slovenskem prvo raziskavo ženska znanosti naredila. Potem pred 19 leti drugo raziskavo. Potem je bilo pa tako, da se je tista vednost širila. Istočasno so bile raziskave tudi od, mislim, informacije o raziskavah od drugod in tako je pravzaprav recimo šlo to znanje navzdol in recimo v prvem desetletju potem tega stoletja smo dobili komisijo za uveljavitev vloge žensk v znanosti, zdaj to malo drugače se imenuje, ampak v bistvu isto vlogo upravlja, skratka, se širi, se ustvarjajo raziskovalna jedra, ki se ukvarjajo s to problematiko, recimo na Kemijskem inštitutu, potem pri vas mislim, da tudi nekaj pa fizičarke so se organizirale, pa meteorologi. Skratka, to se zdaj širi in postaja pravzaprav neke vrste to dobro utemeljen, na spoznanjih utemeljen aktivizem. Kajti najslabše je, če se delajo raziskave, postajajo v predalu. Ne? Drugo pa je, da pa poglejte, veliko krat, ker je prej Milica omenila, protestiramo recimo na ulicah. Ne? Zakaj pa je potrebno iti na ulice? Zakaj? Zaradi tega, ker tiste zgradbe ali tiste ustanove, kjer bi se moralo pravzaprav o teh stvarih govoriti, ostajajo zaprte za celo vrsto problemov.
Tukaj vidim, da ste izpostavili problematiko oženja političnega delovanja na državni zbor. To je resna stvar. Ti politiki, ki so vsi po vrsti v privilegiranem položaju, ekonomskem, in sicer imajo podporno osebje in tako naprej, ti politiki so preprosto gluhi za celo vrsto stvari in potem ostane ljudem preprosto ulica. Potem pa govorijo taki fini gospodje, z ulico se pa ne rešujejo družbeni problemi. Oni delajo to. Da je treba iti na ulice zato, ker nočejo tam reševati, ker je normalni prostor. Ne? No in mimo grede, to so pa zelo resne stvari tudi za prihodnost, to umiranje, lahko bi rekli, na obroke demokracije, ker postaja samo še pravzaprav fasada. In tukaj lahko ravno ženske, ki so v bistvu še vedno deprivirana, prikrajšana kategorija znotraj demokracije, pravzaprav naredijo mogoče kaj več za to, da se bi stanje spremenilo. Ne? Skratka, kot je Milica rekla, res, aktivizem, torej, na čem temelji aktivizem? Če temelji na razodetjih svetega duha, je ta aktivizem zelo sovražen dejansko do tistega aktivizma, ki prispeva k osvobajanju, ne samo žensk, ampak osvobajanju žensk in moških, je to zelo pomembno. Če pa temelji aktivizem na spoznanjih o realnem položaju, vseh upletenih spolov in vseh upletenih kategorij in da se razkrije, kako poteka recimo, lahko rečemo, tudi izkoriščanje, ta izraz. Potem je pa ta aktivizem pravzaprav drugačen in ima v sebi globoko humani potencial, emancipativni potencial in humano sporočilo za naprej. Ne? In tudi omogoča nekaj bolj humanega za naprej. Samo na vezi, da bi se malo... Vse dovoljte, ne, da... Ja, se bomo morali končati, ker najbolj imate dosti nas vseh, pa za vas pa znak, da morate še organizirati z drugimi govornicami in govorniki. Manj se eno pomembno vprašanje načela in sicer rekla je, da je univerza in raziskovanje produkcija vednosti na tem področju in da se potem to vedno širi. In meni se zdi, da je to res mogoče opažati, ne? da se ta neka vednost, ki nastaja, pa ne samo na univerzi, bodimo pošteni, nastaja tudi drugod. Samo dve stvari bi rada povedala. In to mislim, da je dobro, da vemo in mislim, da je tudi tole rezultat tega. Leta 1991 je bil prvi kolokvij v Sloveniji organiziran na temo ženskih študij in feministične teorije na univerzi, potreba potem. In leta 1996 je na filozofski fakulteti prvič steklo uraden program izobraževanja na podiplomski stopnji ženske študije in feministične teorije, za katero je najbolj zaslužna profesorca Eva Bahovec, da omenimo še to ime in je morda dobro, da jo še kdaj vi povabite. O diseminaciji, ne? V nekaterih krogih feminističnih se dostkrat zgodi to, da so nekatere avtorice malček ljubosumne, če na primer kakšna javna oseba začne se proglašati za feministko in govori v tem jeziku, ki smo ga, ali pa v teh terminih diskurzov, ki smo ga mi sproducirali. Jaz v tem ne vidim nobenega problema. Hvala Bogu, če se to širi in če se uporablja. In tudi, če kakšne političarke, ne, ponavljajo kakšne izsledke naših raziskav in potem kaj naredijo, se mi zdi to samo dobro. To čuvanje, ne, in varovanje plotov se mi ne zdi dobro, niti... A bi htjela še pa sama nekaj dodati, ker sem imela že pred tem... Se je pa lahko zaključila. A lahko, samo to dodam, ker je bil že na FDV, je bil že v začetku 90-ih let organiziran po diplomski študij seksizem kot sodobna tradicija. Vam naslov tudi kaj pove. Ne? No pa še ena stvar, to v zadnjih letih se je pravzaprav zelo povečalo sodelovanje najrazličnejših skupin, tako znotraj akademskega prostora kot zunaj. In ta telo, ki to povezuje, je ženski lobi Slovenije, ki je organiziral recimo na Brdo konferenco 13. in 14. novembra in feministični manifest 2014. Zelo, lahko bi rekli, strateško pomemben dokument je plod tega interdisciplinarnega in interorganizacijskega srečanja.
Okay, hvala. Se imamo samo še dva vprašanja in bomo zelo na hitro v parih stavkih, če lahko. Anita Dulič, vi ste članica dveh progresivnih organizacij, ki imate na sozadnje za vizijo spremembo družbenih odnosov in družbenega sistema. Zdaj, kaj bi pomenila za enakost med spoloma sprememba družbenega sistema iz kapitalističnega v demokratični socializem? Če lahko na hitro. Ja. To ni fair. Ne, samo hitro to govorim. Ne, samo hitro vprašanje, ne treba na hitro. Ne, v bistvu sem, zdaj se navezati, ampak zdaj, ko sem tako časno čakala, sem pa še vdaj še vem, da je kura narediti. Ampak ok, bom odgovorila na vprašanje po obliki. No. Začela bom pa, se bom referirala spet nazaj na PMVNT, no, pač ta festival. Razlogom in sicer, ker je bilo zanimivo, ne, ta ženska, ki je razlagala, ki je hotla upravičiti organizacijo tega festivala, naštela vse te, a ne, kako smo rekli, vse te simptome na naše družbe. Ne, se pravi, več, ogromno izgorela, crtimo, preobremenjene smo itd. Naštela vse, čist legitimne ne, simptome, ampak naredi fatalno napako, ki jih pa locira v čist napačnem mestu. Ne, se pravi, locira to v odsotnosti ženstvenosti oziroma pravico do ženstvenosti, ne pa, in z tega bom pa jaz izhajala, ne pa, ne pa iz recimo analize družbenega reda, v katerem smo in kakšna nasprotja porajo oziroma kakšne kontradikcije, kakšne nemogoče razmerja. Ne, se pravi, če izhajam iz pozicije razrednega boja, zakaj to rečem? Mogoče večini se to zdi danes arhaično oziroma odveč oziroma presežano, ne? Ampak z razlogom uporabljam ta izraz. Recimo, bom spet še eno od njih digresivno dela, upam, da tudi upravičeno. En dober film je, ki so ga tudi Rdeče zore za, pred parimi dnevi predvajali v Rogu, in sicer Made in Dagenham, ne, ki govori o enem angleškem mestecu, kjer je bila Fordova industrija, ena izmed ogromnih, takrat leta 68, ko je bil Ford eden izmed top treh največjih proizvajalcev avtomobilov in avtomobilske opreme. In takrat so bile tovarne ogromne, moški so bili pa v vseh ostalih sektorjih so bili večini, ne vem, na tisočih je bilo, ženske je bilo pa, ne vem, 180, 190, ki so bile pa šivilje, ki so pa delale te prevleke za seleže, ne. In v bistvu so bile ves čas, več kot pol niže plače so imele in celo so bile dekvalificirane, razrešene kot dekvalificirane, ne. Ne zato, ker bi bilo njihovo delo nespretnostno, ampak zato, ker pač, ne, se je zdelo to samoumevno. In to so potem skozi proces, ko so ugotavljale, pa mi ne moramo več tako delati, ne, izkoriščate nas nadure, nam ne izplačujete, mi smo preobremenjene, zahtevamo pač višjo plačo, bomo pa stavkale. Ne? In potem počasi pride do ideje, no, to zdaj zelo schematično opisujem, ampak zakaj dejansko res spoh nimamo enake plače, ne? Zakaj je samo omenilo, da, in res je bilo samo omenilo, da so ženske a priori, že odkar je bilo konc druge svetovne vojne, odkar so množično stopile na trg, a priori pač več kot pol manj plačane kot moški. Ne? In dejansko se so one odločili, da grejo na ulico, da se grejo boriti, zahtevajo enako plačo, ne, na kar se jim zgodi, da celo njihov sindikat, ki naj bi podpiral delavske pravice in ki je bil takrat zelo tudi militarističen oziroma je imel to celo marksistično retoriko in se zavzemal za delavske pravice, ampak takrat reče, ampak čakaj, vendarle so moški tisti, ki so na prvem mestu, ne, tudi njihovi možje, ki so bili v istih tovarnah zaposleni, so rekli, pa čakaj imal, ne, vse super, sam jaz sem tisti, ki sem breadwinner, ne, jaz sem tisti, ki sem hranilc in ti mene s tem ogrožaš, ko greš na stavko, ostala bova brez dela oba, ne, mislim, vsi, cela družina bomo pač nastradali zaradi tega. Ne? Se pravi, v tem smislu ta racionalni moment, ne, tudi antifeminizma oziroma, zakaj se zdi racionalno, ne, pa dej nehitno, uničila boš vse, pač, a ne vidiš, kaj se bo zgodilo, ostali bomo brez denarja in res jim odpelje v hladilnik, ker nima denarja za to. In res začnejo zamujati s položnicami itd. itd. Ne? Poanta je ta pač, kako se tudi kako smo pač, ne, kako si racionaliziramo ta antifeminizem, lahko so tudi moški in ženske, sve tudi niso bile tako vse ženske za to akcijo, ampak sčasoma recimo so se potem, tudi niso seveda, sčasoma so se potem dejansko izborile, ne, in še na leta 70 je bilo v Britaniji uzakonjen, je bil uzakonjen zakon, ne, o enakem plačilu, kar je dejansko pri nas bilo že ogromno let prej, ne, pa hočem reči, kako, kako nedavne, nadavne, dosežki so to, no. Ne? Poanta, ki se morate spostaviti, je pa ta, da imamo pa na drugi strani danes na katerim bomo rekli moderni feminizem, ne, tako se verjetno vsi poznate, Sheryl Sandberg, ne, ki je co-executive od Facebooka, ne, druga najpomembnejša ženska v Facebooku, ki je napisala to knjigo Lean In, ne, in to je kao novi feministični manifest, ne, ampak zakaj spravim, da je to antifeminizem dejansko? Ona je ženska, ki je uspela priti na zelo močno pozicijo, ne, in zdaj v tej knjigi se tuje ženskam,
da borite se, ne, pač iščite te luknje, ne, pač prilagodite se situaciji, v kateri ste, pač nekrat boste morali biti bolj tiho, drugič boste morali biti bolj glasne, ne, ampak časoma si boste izborili to pozicijo, ta privilegij, ne, da boste lahko na tem mestu, kakor moški oziroma kakor sem jaz, ne. Lepodaj pomeni, da je imela ves čas ne sem materialno, ampak tudi socialno in psihično dejansko podporo, ne, da izhaja iz bogatega zaledja, ne, da si lahko privoščila varuške, ne, da si lahko privošči to, da dela po 10-12 ur na dan, ker ima vrhunsko skrbo na domu, ne. In ona zdaj to, kar najkrat razglaša, ne, vsem nam lahko to uspe, ne, spet ta individualizacija, vse lahko dosežemo ta status, če se le dovolj potrudimo in če si dovolimo biti to, ne, kar hočemo biti, torej karieristke, ne. Kar pa potem po drugi strani spet implicira, aha, tiste, ki se bojo pa odločili za kaj drugega, pa ne vem, se spet niso dovolj potrudile, ne vem, ali pa niso dovolj sposobne, ali pa so si spet same krive, ne. Do česa hočem priti pa je, da ponavljam spet, prisiljeni smo, ne, danes sprejemati neke individualne odločitve, ne, in ta feminizem, za katerega si recimo te feministke, ne, moderne, ko se razglašajo so feministke, v bistvu govorijo tako imenovani individualni feminizem, se pravi individualno prizadevanje za srečo, za svobodo, za uspeh itd. Se pravi, pomembno sem jaz, ali bom jaz uspela, ne. Pozdravlja pa se, in tukaj mora eno zelo fajno metaforo uporabiti, ko je ena ameriška teoretičarka Marilyn Fry uporabila, pozdravlja pa se, da če mi gledamo na probleme, ne, in če rečemo, ženske so potlačene, ženske so podrejene, pa ti rečejo, pa niso, le, smo vsi enakopravni, ne. In ti reče, vse imamo te specifične primere izpostavljajo kot primere dobre prakse, ne. Ona reče, to je tako, kot da bi gledal, recimo, imaš žival v kletki in gledaš posamezne te žice, ne. In ko gledaš to posamezno žico, ko blizu gledaš, rečeš, pa kako ne more ta ptica zleteti, ne. Se lahko gre okol, lahko gre mimo, ne. Bo že prišla na svobodo, samo potruditi se mora, ne. Ampak dejansko, ko pa stopiš malo stran in uzreš pač to kletko v njeni celosti, ne, torej viš, da je ta cela kletka neka konstrukcija sestavljena iz večjih žic, ki pač preprečuje dejansko te ptici, da bi odletela, ne, pol vidiš, da mogoče skozi ta makroskopski pristop, da mogoče pa vendarle obstaja več posameznih načinov, ki so združeni in ki združeno pač onemogočajo določen napredek oziroma perpetuirajo še naprej to podrejanje ženska, pa kjerikoli podrejanje skupin, ne. In poanta je tle ta, da, če malo raztegnem to metaforo, ne, če bomo skupaj stopili pač nazaj ozrli skozi ta makroskopski pogled, ne, se pravi, če smo združili in se borili za probleme, ki so kolektivni, ne individualni. To, da jaz ne uspem, ali pa ti, ali pa pa tretji, ni moj osebni problem, ampak recimo problem družbe, ki mi to onemogoča, zato ker favorizira določene značilnosti ali pa določen način delovanja ali pa daje prednost tistim, ki so že a priori privilegirani itd. itd. Če se bomo zavedali, da so to kolektivni problemi, bomo tem tudi hitro prišli do zaključka, da si je pač treba kolektivno tudi bojevati, torej politično vestovati, da se te stvari spremenijo, ne. In ponavljam to, da je ona, ta feminite, whatever, da je na tak način to interpretirala, da je to simptomatično. In veliko ste rekla, recimo, da niste bila čist proti temu, da se prepove, ne, ker vendarle, ne, ampak jaz pa mislim, da ravno to, da je posledica tega, da nismo toliko sigurni, kaj se lahko prepove, kaj ne, ne, bom na hitro, da je posledica ravno tega, da mi v naši družbi pač nimamo več političnih razprav, ne, ni tak, tole, zdaj, pač zdaj, tukaj smo stisteni, ne, nimamo več javnih prostorov, kjer bi lahko razpravljali o teh problemih, kjer bi se lahko mi kolektivno kaj je dovoljeno, kaj ni. Recimo, zakaj samo menilo, da rasizem ne spada v neko javno institucijo, medtem ko o seksizmu pa ne, so bili vendarle pomisleki, ne, ne, ne sam z marsikogar, strani marsikogar, ne. Se pravi, odsotnost te politične razprave, političnega delovanja, ker smo vendarle pač odraščamo na 20 let podlage in več v družbi, ki atomizira, individualizira in apolitizira oziroma depolitizira ljudi, ker to od njih ni pričakovano. Pričakovano je zasledovanje individualnega interesa. Zato jaz mislim, da bo čas, mislim, da je čas že za moj pojem, ampak slejko prej bo še bolj jasno postalo, da pač se bo treba povezovati na tak način, skupaj pač spet začeti razpravljati o problemih, ki so kolektivni in šele takrat bo potem tudi glasno sveče oziroma bo možno dosegati res spremembe in seveda takrat bo možno v polni meri združiti akademski, teoretski in seveda politični aktivizem, ki pa sta nujna za kakšne koli spremembe. Skupila sem uspeta. No, to. Super, hvala. Zdaj si že delno skoraj odgovorila na zadnje vprašanje. Zdaj bomo dali pa besedo publiki. Ali so se v publiki porodila kakšno vprašanje za naše goste? Zdravljamo, vidimo več, kam so. Ok. Tukaj sem slišal pač kritike čez enakopravnost, da to ni dost, da imamo več enakosti.
Ampak jaz na primer verjamem, da so ženske enako sposobne kot moški. Torej, če mu rabimo pač, mislim, da ste hotel omeniti kvote. In kvote, na primer, srčno nasprotujem, ker to kaže, če uvedemo, na primer, da mora biti 50% moških, 50% žensk. To kaže, da ne zaupamo v sposobnost žensk. To kaže na to, da pač rabijo ženske neko pomoč. To kaže na negativno diskriminacijo, kot jo imajo na primer v Ameriki, ko uvedejo dodatne pač bonus točke za manjšine, zato da lahko manjšine dohitijo belsko populacijo. Ampak dan danes je to neosebno, pač popolnoma nama nepotrebno, glede na to, da smo vsi, imamo enake možnosti. A jih imamo res? A lahko odgovorim? Se že počala? Lahko odgovorim? Glede na to, da je kolegica najmanj govorila, dajmo njej na prvo. Hvala. Ne, ja, spet bom dolga, ti si dal primer ameriške družbe, a ne, ko si rekel, da imajo že dolgo sistem, pa tudi Britanija in drugih zahodnih evropskih držav, že dolgo sistem upeljevanja teh kvot, recimo za manjšine, da dobijo enako možnost reprezentacije v družbi, ne, ja, temu reče pozitivna diskriminacija, ne, za katero jaz mislim, da v takih okoliščinah, da je dansko pesek v oči, zato ker kaj je mogoče, mogoče je formalno enakomerno reprezentacijo, ne, primer manjšina ali pa ženski td., medtem ko dejansko pa izhajam iz svoje pozicije, to v nobeni meri ne spremeni osnovnih okoliščin, osnovnih pogojev, na kater način pač ljudje moramo delovati, ne, torej, pač spremenilo bo samo to, da namesto, da bojo na poziciji vodilni moški, bojo pač še temnopolt, pa ženska in podobno, medtem ko sistem, izkoriščen za moje pojme, se bo pač nadaljeval. Ampak to pa ne pomeni, da sem jaz a priori proti kvotam, nisem in če kje zagovarjam kvote, jaz mislim, da je to ravno v progresivnih društvih, gibanjih in organizacijah. Zakaj? Ker ravno tam je potrebno in edino možno, če je progresivno društvo ali pa gibanje, izhajati iz predpostavke, ja, mi se zavedam, da so vsi ljudje enako sposobni, ampak mogoče niso imeli vsi enakih možnosti razviti svojo sposobnost, potencial do iste mere, zakaj različni razlogi, ženskam se gori od malega, nisi sposobna, delaš, se nauči kuhati, pa ne vem, skrbeti za otroke, kakor nastopati v javnosti, ker itak, ne vem, bo slaba ali pa ni to za tebe, bo reč tvoj brat to prevzel, ker lepo je pogumen, pa močen, pa korenjak, itd., ne? Banaliziram, zdaj podajam ti primer, kaj pomeni. Seveda mi imamo formalno, to je ta enakopravno zakonodaj, puno zakonodaj, imamo vsi enake pravice, tudi delavci in kapitalisti in tudi ženske in moški, a ne? Ampak dejansko v praksi se pol izkaže, da če ti pustiš stvari anything goes, ne, da to pač trg očitno, če se moram to referirati, samo ravnava, se bo zgodilo kaj, da bojo prišli v ospredje oziroma bojo močnejši tisti, ki bo imeli že a priori boljše izhodišče in to je dejstvo. In s tem, ko mi rečemo, dajmo možnost ženskam, ker se zavedamo, da niso čist nič manj sposobne, in da so enake moškim oziroma komorkoli drugemu, torej jim je treba samo dati možnost, da ta potencial izrazijo oziroma da ga uspejo uresničiti, ker je bil toliko časa zatiran, potem jaz mislim, da je to edino logično za spred, da bo neka progresivna organizacija se za to dejstvo oziroma za takšen način organiziranja tudi odločila. A ne, zato ker izhaja iz predpostavke, ponavljam, da se ne razlikujemo ničemer drugem, kakor v možnostih, ki smo jih imeli, torej dajmo se potruditi, da doknadimo ta manko ali pa višek, mislim, manko možnosti, da damo možnost, da vsi se enako izrazijo oziroma da dobijo priliko odločati v istih stvarih, kakor tisti, ki so že bili od nekdaj privilegirani, da to počnejo. Tako da, se mi zdi naivna tvoja, no, v tem smislu, pa ne da te podcenjujem, kako ne, seveda razumem, da gleda večina ljudi tako, ampak izhajati iz pozicije, da imamo enake možnosti, koji dejansko nima, moraš se vprašati, kaj to pomeni, ne? Ne izhajati iz zakonodaje, ali pa iz zakonodajnih praks, ampak izhajati dejansko iz globljih, recimo, družbenih stvari, na kak način poteka socializacija, na kak način naslavljajo medije ali pa kdorkoli drug v družbi moškega ali pa žensko, ne? In probaj skozi to pol pridemo presojati, res ta dejansko enakost obstaja. In pol bo še dohitr, da ne. Sam zakon je temelj, pač zakon zagotavlja vsem enako, kar potem mi sami reprezentiramo, pa hočemo izsiliti. A ti veš, kaj je zakon? Kdo piše zakon? Kako nastane zakon? Zakonodajalec. Kdo so zakonodajalci? A je to neutralna neka entiteta, ki stvarja zakon, ki se ni nikoli spremenil, se nikoli ne bo? Če bi se ravnali po zakonu, oprosti, 150 let nazaj, ne, pardon, 100 let, pardon, še manj. Ženske niso imele volilna pravica, nekje še kar nimajo. Ne bi mogli tukaj govoriti, če bi se ravnali sem po zakonu. V Sloveniji imamo leta 45, oziroma še prej, med OF-om, ne, 42. Če bi se ravnali po zakonu, pa če bi rekli leta zdaj 890, ne, tak je zakon, sorry, ne moramo ne spremenjati, bi bili še zmeri tam,
kakor smo leta 1890, ali pa leta 1500. A bi smela, prosim, ker sem se s temi stvarmi zelo resno ukvarjala. Torej, imamo napisane in nenapisane kvote. Sedaj se piše o ženskih kvotah. Skozi stoletja je bila nenapisana kvota, ki je pomenila 100-odstotno moško kvoto na vseh položajih. In jaz sem v času, ko se je ta diskusija o kvotah pojavila v Sloveniji, z najrazličnejšimi razlogi je bila zavračana ta ideja. Takrat rekla, da nič drugega ni treba v Sloveniji, kot da se naj samo zapiše to, kar v resnici je ta kvota, in sicer, da mora biti v vsakem državnem zboru najmanj 90% moških. Potem pa je treba to primerjati z zakonom in ustavno določbo o enakopravnosti. Torej, gre za to preprosto, da začasen ukrep, ki pravzaprav onemogoči, da bi se samoumevno reproducirala ta dominacija, ki je sicer podprta s celo vrsto mehanizmov. A razumete, zato je tudi kolegica iz Združene levice pripovedovala, kaj gre. Gre za to, da je ta ukrep toliko začasen, dokler ne bo postalo popolnoma samoumevno, da če je prebivalstvo pol-pol približno, da potem naj ne samo sodeluje pri ustvarjanju dobrin, ampak tudi pri odločanju o pogojih življenja, pol-pol. In zaradi tega je pomembno, da so kvote. In še to, vi ste proti temu. Pozitivne izkušnje na različnih področjih, ne samo na političnem, tudi na ekonomskem področju, kajti preveč kot 10 let je minilo, kar imajo na Švedskem, kvote za delež žensk v upravnih odborih firm, javnih, ne? Na Norveškem, vse sem rekla na Norveškem, nisem, na Norveškem se oproščam. Se je to pokazalo, da preprosto so tudi ekonomsko uspešne še zdaj te firme, ki pač to imajo. Gre za to, da se tiste ovire, ki so strogo zamejevale enodimenzionalnost moških in enodimenzionalnost žensk, po principu racionalno, zoprčustveno in tako naprej, da se te enodimenzionalnosti postopno odpravljajo. Ampak ta postopnost zahteva tudi določene specialne začasne ukrepe. In to so kvote, ne? Hvala. Zdaj je naprej gospodična, ki je predvigala roko. Ja. Danes sem v razpravo o antifeminizmu, vse pravi smo v bistvu slišali polenih kritik, po mojem mnenju, neupravičenega posmehovanja. In na eni strani so imeli, da ste združili Femfeminitet festival zaradi njihove pretirane ženskosti, na drugi strani je bil pretiran individualizem, oziroma kako potem pet ženske kot individuum in kako potem se kompilirati v skupnost. Potem smo imeli spet, da... Kaj sem hvala reči? Oglavnom, je bilo zelo enih kritik in nekih takih, ne vem, po mojem mnenju, malo preveč negativne energije, tako da... Ja znam, kaj feminizem ni. A lahko to, na hitro z enim stavkom pa nam poveste potem, kaj po vašem mnenju feminizem je, kot za nas ženske, kot individume, kot celo naše študente, ki smo pač tukaj, potem še mlade, na kateri štuji svet, kot individume in kot kaj mi lahko naredimo potem skupaj kot skupnost. A lahko na kratko povem. Pred 2 letoma je ena, mislim, da angliško govoreča družboslovka zapisala, kaj feminizem ni. Feminizem ni povzročil nobene vojne, mednarodi in tako naprej. No, ni. Torej, vi pravite, da je negativne energije. Torej, to je odvisno, z kakšnega zornega kota gledate. Mislim, do česa negativna energija in zakaj pozitivna energija. Če je danes bilo govora o družbenih ovirah, in tudi individualnih ovirah, recimo, ki so pa družbeno proizvedene, zato, da bi lahko v bistvu v približno enakih položajih živeli vsi, moški in ženske in različne spolne usmeritve in tako dalje, potem jaz v tem niti ne vidim kakšne grozne negativne energije, ne? Ki pa potem vidite rešitev, vi ste gledali, kaj so ovire. Ja? Ste pa niti
dal nakazati, kaj bi potem lahko rešili. A veš, kaj je dober lakmusov tekst? Berite različna dela, slovenska in v drugih jezikih, o tem pa boste videli, pa boste našli pozitivno. A veš, kaj je čist bil prost? Vi mi pa ne znate, da tudi... A lahko odgovori, a lahko ne poskušam odgovoriti. Vse smo v bistvu že odgovarjali na to, ampak si verjetno skozi neko drugo perspektivo to presoja, pa se zato zdi, da ni bilo odgovor. Neč ne robiti s tem, sem probaj tudi poslušati, ko se nekaj odgovarja. Veš, kaj je preprost lakmusov tekst? No, ko si rekla, kaj je feminizem, kaj pa ni, oziroma, a mora biti feministka, ali ne. Vprašaj se sam lahko, ko reče moški, ne mislim kjergakoli moškega, mislim moškega kot neko družbeno strukturo, oziroma strukturo opozicijo, ne. A je moškim tudi treba, ne? Sam to se vprašaš, lahko pa ti bo tako jasno, rabimo feminizem, ne. A je moškim treba paziti, kako bo oblečeni v javnosti, kaj bo govorili v javnosti, ali bo imeli v redu pete, ali bo imeli krilo, ali bo imeli prekratko krilo, kako se bo obnašali v javnosti, ali bojo morali... A imajo otroke? A imajo otroke, ali ne, ali bo dobil službo, njega ne bo delegrac vprašal, ej, sorry, a ti mi nameravaš v roku enega leta ali pa dveh zanositi, ker če ja te ne morem vzeti, sorry, ker si predraga. Recimo, ne bo pomislil na to, ne, moškemu to ne bo treba. Torej, feminizem preprosto v enem stavku ni nič drugega, kot to, da si prizadevamo za, kot smo že prej rekli, ne samo enakopravnost, pa tudi enakost ženski in moški, kar pomeni, ne pomeni, da zdaj bomo vsi rojevali, pa da bomo vsi, ne vem, neki androgeni, da bomo kar, oziroma ne, hermafroditi ali whatever, to ne pomeni to, ali pa to, ali pa pomeni, da bomo imeli vsi enake možnosti. Torej, če se jaz odločila obnašati kot moški, whatever to pomeni, karkoli to pomeni, ali pa oblačiti kot moški, ne bom zaradi tega čudno gledana, ali pa če se odločam ne poročiti, ali pa ne imeti otrok, oziroma če se bodo druga odločila imeti otroke, bo še zmer imela možnost ekonomskega preživetja, ne bo jih treba biti odvisna od partnerja in upati na to, bo imela dovolj premožnega moža, ki poskrbijo za njo, zato ker sama ne more dobiti službe, zato ker ne vem, ali preveč otroka namerava še roditi, ali pa eno, drugo, tretje, peto, drugo. Whatever. Jaz se s tem vse strinjam, ker sama sem feministka in tudi motiviram, da pač moški, ja, tudi so del feminističnega gibanja. Ampak moje vprašanje še bolj na to, ker se pač na to kritik na različne vrste feminizma, ker femfeminite bo tudi feminizem. Ni bil, a veš, zakaj ni bil? Ne, zakaj ni bil? Ti si... Ne, se smejak, res, ne, lej, ker je simptomatično tako razmišljanje, lej, on je edina, jebi ga. Zakaj smo ženske gledali? Zakaj se ženske obsojamo, kad vidiš eno, ko gre po cesti v kratki krili pa v štiklah? Stari, pela, kjera pička je. Vse, to je problem. Kaj sem tega, ker med sabo tekmujemo, ne zavedo. Ampak to nima veze s tem, da ti ženska, ki organizira festival, reče, da je problem naše družbe to, da ženske nismo več ženstvene. Razumeš to glavno distincijo? In da je to rezultat emancipacije. Da je to rezultat emancipacije, to je glavni problem. Jaz sem rekla, pri njih noben problem, če hoče biti kjera oblečena v rozo, ali pa ne vem, kot princesa diva, nič ne robi s tem. Naj ima to pravico, jaz sem za, jaz se tudi rada obleče kot drag. Meni je to super, obožujem to, ne? Ampak ne, da govorimo, da je to glavni vzrok razpada naše družbe in da moramo sam vrnati nazaj na naravne vloge stvari, pa bo pol vse v redu. A to je problem? Samo to je bil point, oprosti vse njene tekste, kakor so se mi upirali, sem šla brati, slabo mi je bilo, ampak to je bila poanta, kar je ženska rekla. In uporablja analogije z naravo, z magnetizmom, pozitivni, negativni pol, moško, žensko, odkot? Mislim, odkot ti pravica za to analogijo, ne? Glavna poanta je bila to, družba propada, ker ni, smo več ženske ženstvene in to je narobe. To ni feminizem. Zakaj? Ker pomeni avtomatsko a priori neenakost. Da moški lahko dela eno in je car, mi moramo pa delati drugo, da smo lahko carice. Narobe. Še ena pozitivna posledica feminizma. Če ne bi bilo feminizma in zahtev, da se ženskam sme dovoliti študij na univerzah, potem tudi ne bi nikakršnega ženskega glasu bilo nocoj tukaj. Tako, ne? Lahko ja še nekaj dodam, prosim. Zdaj, novi feminizem. Pač individualno gledala na to vse in se pač tudi ženske med sabo ne bomo povezali pod skupnost, ne bomo prišle dale. Vse vsaka ima svoje skupine. Še istok. Še istok, ja. Kaj lahko malo razbijem te dihotomije, ki se jih vendar gremo zdaj tukaj, ne? Ko govorimo, ja, vem, o ženskah in moških, ampak hotel bi povedati samo to, da je feminizem potreben tudi moškim. In da je pomemben za moške, a ne? Ker, da ne bomo govorili samo pač o ženskah kot žrtvah, recimo, ne? Tega sistema, v katerem živimo, ne? Zdaj, mi, mislim, prav raziskave lahko pogledamo, kjer pač
moški, recimo, ki bi radi bili vključeni v neke skrbstvene aktivnosti, družino in tako dalje, ne, spet isto delujejo podobni mehanizmi pričakovanja na delovnem mestu od delodajalcev, recimo. Na drugi strani to, da ženske jemljajo porodniški dopust kot svojo lastno pravico, ki je ne bodo z nikomer delile in tako dalje. To je že stereotip, ki je sproduciran z namenom, da se otežuje moškim sprejemanje določenih odgovornosti. Morate biti zelo previdni pri tem, zato ker se sproti ustvarjajo novi stereotipi prav zaradi tega, da bi se zaviralo. Ja, to je ena od takih stvari. Ampak sem hočem povedati, da razbijamo malo dihotomije, da ne gre samo za to, kako bomo izboljšali življenje žensk, ampak bomo s tem izboljšali tudi življenje moških. Smo rekli ne? Enaki kot, ne kot moški, ampak da so moški in ženski enaki. Karkoli bo že sinonim te enakosti. Ne pravim, da pomeni enakost, da je ženska enaka kot moški, ali pa da je moški enak kot ženska. Ne govorimo o tem. Govorimo o enakosti v smislu, da imamo vsi enako pravico izbrati nekaj, kar ne bo definirano na podlagi, je to moško ali žensko. V tem smislu, ne? In seveda brez moških ne gre, mislim. Pa imamo spet samo obratno sliko. Hvala. Sam pa, da bi imeli skupaj oboji pravico, da bomo še sploh živeli in da ne bomo zastrupljeni. In upam, da bo Združena levica storila tudi v tej smeri kaj. Čisto resno, ker socialni vidiki emancipacije, kakorkoli, kljub oviram, gredo naprej. Materialni pogoji življenja pa postajajo, mislim, čiste ti si ta pravi pogoji, da boš dihal in ko, pa postajajo vedno bolj neprijazni in sovražni do večine. No, še zadnjo vprašanje iz najne strani. A ja, pa še tam je bilo. Se jaz bi z vprašanji zdaj zaključila, ker se približujemo drugi uri. Tako, no, dej. Če je ena glavnih idej feminizma dejstvo, da so ženske za enako pravilno delo mlačne manj kot moške, ne? Pa če se večini direktorjem gre predvsem za profit njihovega podjetja, kako potem to, da ni v večini podjetij, se so zaposlene samo ženske, ki bile plačene manj kot moški za enako opravljeno delo, in to je imelo wow! ni to, mi smo začeli. Ja, predlagam, da ti misliš, da eno nevidno bitje določa te pozicije? Kdo bo na poziciji direktorja? Dajte bomo pol, sorry. Moško središčna kultura je nekaj, ne, ker je dolga, ful je, mislim, lahko isto bomo. Ti samo žensk? Ženske za enako upravljeno delo, so plačene manj kot moški. Gremo mi naprej z tem vprašanjem, potem bojo pa lahko govorci v okviru tega vprašanja odgovarjali tudi na to vprašanje. In namreč mi s Klaudijo so pripravili še eno vprašanje in namreč zaključno vprašanje, katere teme bi morale biti na prioritetni listi feminizma in kako jih v praksi zapopasti. In to vprašanje je namenjeno v bistvu vsem govorcom našim. Jaz sem rekla. Ok. Kaj bi morala biti prioriteta? Ja, kaj trenutno v tem? Jaz mislim, da glede na to, kar sem govorila doslej, prioriteta bi morala biti želja po povezovanju oziroma po skupnem političnem delovanju. Ampak pogoj za to seveda ni, da gremo zdaj kar si pod prisilo protestirati, ampak dejansko si izboriti za predpogoj še neke prostore, v kateri bo tega razprave možna, ne? Ker dejansko odsotnost kakšnekoli komunikacije razprave v družbi poraja tudi simptome kot so ti, ne, da mi moramo še zmeri po taki dolgi podlagi, na taki dolgi podlagi feminizma, boja za emancipacijo, delavskega boja, moramo vse vedno znova na novo odkrivati, razkrivati in preučevati, ne, zakaj, ker je tok laže je res, tok je močnejša vladajoča ideologija, ki je ta, ki nas res močno nagovarja, ki je spontana, ki je ta, da pač tega vse ne rabimo, oziroma da tako stvari so pač najboljše tudi organizirane, ne rabi biti nič drugega, ne. To je pač plain and simple, na to nas nagovarja, ne. In zato jaz pravim, najprej se treba izboriti pogoje, da bomo lahko mi sploh začeli razmišljati kot politična bitja, da to ne bo več psovka, da če nekdo politično angažiran, to ni slaba stvar, jaz ne vem, ne, seveda vem. Ampak dovolili smo si, da je prišlo do tega, ne, da je to stigmatizirano, da je, kdor je politike avtomatsko umazan, zato ker so res vzdebile take prakse, ki so izključevale večino
ljudi, ne? Ampak dejansko je treba izboriti to pravico nazaj, se pravi se politizirati, se angažirati, se izobraževati, razpravljati, imeti te burne razprave, čeprav se ne bomo strinjali. To je edini način, da bomo sploh prišli do nekega skupnega konsenza, da ga bomo oblikovali, neko idejo, kaj sploh hočemo, zakaj si prizadevamo in da si bomo to tudi potem ustrajno izborili. To se ne bo zgodilo tako, da bom šla jaz goriti ali pa on ali pa ona posamezno, ampak tako, da bomo pač prenesli te ideje oziroma bomo skupaj oblikovali kot skupnost. Zato mislim, ko govorimo o feminizmu, jaz nikoli ne govorim ločeno od vsega ostalega boja, ki je boj za umirjeno za drugačen družbeni red. Ne? Zdaj, mi temu rečemo demokratični socializem in dejstvo je, da ne moreš imeti boja za drugačno družbo brez boja za spremembe na vseh področjih, kar pa bo seveda to je progres, to ne bo znanstveno jutri. Torej, za odpravo kakšnekoli diskriminacije, kakšnekoli neenakopravnosti, neenakosti, kakšnekoli nepravice. Ne? In tukaj je problem feminizma pač še vedno aktualen in se je treba pač za njega tudi pač prizadevati. Nismo še daleč od tega, da bi lahko rekli, da ni več potreben in da je odvečeno. Ker imamo še jaz kaj reči? Če želite kaj dodati, lahko ja, sicer bomo pozaključili. Jaz bi samo to dodala, ker sem tu en stavek. Torej, za nove pravice se bo treba resno boriti, nove pravice bodo se porajale z novimi oblikami diskriminacije. Ampak za ohranjanje dosežene ravni ženskih človekovih pravic je treba biti stalno na preži. To pomeni raziskovati pojavnost diskriminacije, seznanjati vse plasti javnosti z odkritji, ustrezno dopolnjevati zakonsko ureditev in krepiti vse institucije, ki nadzirajo uresničevanje. Tako, to je zdaj ta stavek, ki vse zajema, glede institucij je pa bilo pred kratkim zelo jasno rečeno in ugotovljeno, kje smo in tako naprej. Skratka, na preži. Biti na preži. In biti na preži pomeni, veste, kaj pomeni, ne? Halo. Tako, hvala. Ja. Jaz bi s tem vašim končnim komentarjem tudi zaključila. A bi še kaj dodal? Ne. Moj je všeč, da bo nas traži. Hvala vsem, da ste prišli. Se je že? Zadaj si lahko vzamete tudi iskreno, sveže, natisneno novo glasilo, tokrat na temo feminizma in lepo vsi vabljeni v soboto v pritličje, kjer bo potekal solidarnostni žur, katerega izkupiček bo namenjen poplačilu kazni za protest proti ZVIS-1, ki smo ga lansko leto zavrnili na 2000 glavem množičnem protestu. Kakšna kazen pa vas je doletela? Kazen zaradi protesta, ki ni bil prijavljen, ker je prijava za protest stane 2000 evrov, kazen... Ostali tukaj še na eni pijačo za na hitro evo.